poglej, ja, fante in dekleta, kako smo kaj porka duš. Sabinča živijo, Andraž živijo, Marko, kralj Jakopičev živijo, Kajki živijo, Žukalnovata živijo, Uroš, bog da je srečo, kjer ga imamo še, Matica živijo, Šulca so te že pozdravil, bolj dvakrat kakol, Bami živijo, Rok Majca živijo, Tucer živijo. Pa John živijo, pa Tilen živijo, pa porka, ki je bil govi, danes vas pa je, ne? V glavnem, kva kaj bi biksate? Kva bi štika? A je, ne, ne, tala stra, ja, tala, ja, veš kva ha je, čaki, tala ha je, belej. Tala, je bil, da lahko še ne zelo. Moram jaz bolj pojačati svetlabotost in je. A bo FS22 sprasujen že? Ja, kako bi te dela rekel? Ne vem, ne vem. Bomo videli, lej, je rekel slep, ne? Veš, kva sem študiral, majha, ne? Zdaj le, boh mal en zelo velik update za Green Hell, sva nekaj za ne vem danes govorila. Tako da to bi znal biti zelo... Kamero, ej. Kva ma hre na živce, ki me ne fokusira, zastopiš. Žuki Horizon ne bo, kaj ga me neče gledat, ne. Ne mene neče gledat, ne Horizon, ne neč, ne. Žan živjo. Ne, čaka, pa more kakšna igra biti. Zakva pa ne bi mi tako le danes gobac zvonil? Dajmo, recimo, gobac zgond. Ne? Ne. A? Ne bo igrat. Zakva bi igrali? Gobac zgonimo, pizdarja. Kaki, a ne? Kaki prav ETS? Kaki ETS prav? ETS. Ha? ETS, kaj je to, kakšen hokej, ali kaj je to? Ja, hokej. Ja, Uroš, jaz vedno bi ti to gledal, ne, se to sta Šul, Džuki pa Uroš, statistike pa to gledal. Ni, pa sem šel sam igrat, zanelaš sam igrat in sem ful že delač prišel. Tako da zdaj sem že v domaču kojna, robota, ne. Andrej, živjo, živjo. To me je hval, prbil me je skoraj zadušil, zastopš. Dark Demon živjo. Hi, hi, ho. A veš, pa to. Vlana, dajte mi fotra, dajte malo svetvat, pizdarija. Kva bo mi, kje si mi klič, pizdarija, zdravo, zdravo, ej. To je tako, kao v jugi, veš, zdravo, zdravo, zdravo. A veš, kaj smo, ne? Ja, ja, ne, to se spomnamo, mi, kaj smo bolj, ali ta šule še, ne? Mami, pečke, glejmo RP, Žan bi RP-ov. Aha. Ne, ne, čak, Matic, ne, čak malo. Tako je, Truck Simulator. Nekak za dve, kako, Matic, za dve? Pizdarija, biologija, migetalkar je pa te pizdarije. Daj ti to meni malo povej, ko imate tam jaz naučil. Na hitrzo, v 15 minutah jaz te biologijo naučil vso. Ampa te kurbarijo, kurbarijo še malo hitrej. Ne, če imate kurbarijo. Ti sli biologija, da li ti drugač bila. Vodere, pri biologiji je kurbarija, ko boš govoril, sve. Smešnice, Žuki, veš kva je, ne upam. Enkrat sem jaz te smešnice nekaj pokazal na YouTube in veš kva se je zgodil, pup, pa je sam fuknel ven fotra. Sem pomoč, ja, sem kurba, to bi res dobil. Ja, ja, ne, ne, je srajne, to je srajne, ne. Andrej še zmeri prav, da RP, ne. Ne, gremo Euro Truck. A? Ne, se gremo tako lehoj, kva pa, dajmo Doncu kaj obojen povedati, pizdarje, to je pereča tema, ej. A? Ne, ne. ETS 2. ATS, Žuki, American, ba ne bomo... Ne, ETS. Tiste je ameriške jajca, a? Žan prav vse je na RP, ne? Pa, ne boš govoril. O, gospod George, živjo. In ne boš govoril. RP so serveri za klem. Ne boš govoril. Na pravu je RP. In ne boš govoril. Tako. O vojni, no. Aha, no, tako, o vojni, no, pa dej bo. V glavnem vojna. Če bo vojna, pognem pa jaz dol strima. Če bo vojna, bo pizdarija. Če bo, ampak ni, ne. Ne, ne, no, ma v vojni govoril, da je brez veze, v glavnem. To se je zmanil med zboj. Ne, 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 George, veš, da ne, no.
Potr se zabava, kaj če to, to je po poročilih, da je gledal. Lahko pa kaj v COVID-u povedal. Je pa ti, kaj še ne zanima v COVID-u. Jaz sem eno idejo. Kaj, kaj pa je COVID? COVID, ne, to je ena posebna... To je nekaj za, za nakruh namazati. Zanimiv, ne, zanimiv. Ne, COVID je zanimiva zadeva, ne. Kaj nekrat izginu, a? Čakaj, da je nekrat se ne gomil. Jaz sem eno idejo, Fotr. A, ključanca, lopaca, medenica, hrbtenica. Jojo, to znam vse, pa to mora za petko znati. To je čisto nastavljeno, lej, lubajna, pojkle nek so rebra, če jih imaš vse, jaz sem bo tudi polomljena že. Ključanco, ključanco sem jaz zlomil, ker sem je ven vlekel, kot mejhenga junca še, ne. A veš, me je vlekel ven, kurba, jaz sem rekel, nazaj not je to bilo bilo fino, veš. A lej, malce sem dobil fino po tismu cevk. In so me ven strhal, tudi mene. In sem je zlomil. Ključanco, barabe, doktorske. Ne? Škaj pa najbolj fukit med znamo. Ukrajina, Ukrajina. Madenica je sraja. Madenica. Tako da, ja, lej, Matic, to te lahko 1, 2, 3 naučimo. Lej, madenica, hrbtenica, holenica, pa te fore. Piščava, veš, kaj je piščava v tem prnoh? Če ne veš, kaj je, sem vse, kaj kjela v noho, not, mater, boš mi prvi. Ja, bolj se polel. Ker so vzdenarataš. Mater, je, dobre. E, ne, trojko, Matic, če bo manj pa tri. Za stream. Lepo prosim, evo. Zmenkarije. A je že prišlo kaj? A je že kaj prišlo? Ja, odgovori so že prišli. Uje, pem ti. Uroš! Jesa! Ni me. Kaj zdaj ni me? Kaj zdaj? Me ni. Z Andrejem igrata Fortnite. Neč zdaj meni. Potem, gremo v vas, pol. Mami, noge te bolejo. Bom jaz zmasiral medenični del, pa tam boj, zvečer. Potem, gremo v vas? Koga, se je že odprt. Prvost. Ti sam pel. Samo čakam. Čaki, komo še ne? Čak, da zdaj sem mu pogovarjal. Dele se mi nekako se mi... Kaj pa če bi kako grozljivko igral? Ne, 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 grozljivko zdaj. Ugrozljiv, ko je hrona, da je sred. Čaki. Veš, ko je? Gde je stola kamera? Kje je stola kamera? Aha, Konfiguracija, le, zdaj, ko mi jaz stola skonfiguriral, da la... Zakaj je meni dal fokus spet, klele? Kamera ti je dala fokus. Rada tema. Kamera teče. Kamera teče in drek reče. Zvok teče. Dela bom jaz tukaj zjebal tola 60 hercev v redu. Brightness. Takole, a ne? Takole bo bolj. Ja, ja, da sem malo bolj bil. Šitke so te nastavi... Ne, nastavitve sem zgubil ti bod zdaj, no. Ne pa zgledaš. Kje imam zdaj to, ej? Shit. Zgledaš po angelček. A, najdu sem, najdu sem. Čaki. Fuck, ova sem jaz tola hosrovi. Dede Kensley tola. Tako da bi bil v solari noter. Ne to, kaj kar začel je žmrkat, vse je začel žmrkat. Sam da sem jaz tola nastavitve je poprijel. Se bom, jaz se bom toliko svetlil, da bom se oslepil. Sam tam in naš stepec rato. Aha, je že bolj, evo, je že zginilo. Je že zginilo. Angel, Angela Merkel. Ni, Angela ni več, Angela ni več, ja. Pa nima dobro redi babenca, ali ima. Kje si fešta? Dobre je bila, Angelca je bila fejst. Angela je pa bila. Likovič. Tudi Likovička je dobra pešta, Likovička je tudi pojela. Ne. Apex. Dar, kaj se je Apex, ha? Fall Guys. Fall Guys je zato tudi. A gremo Fall Guys? Ja pa Tarkov. Fall Guys bi lahko. Tarkov sem pa dol. Bam. Ne gremo Fall Guys probati. Ne gremo. Krat gremi. Ne. Ne, da boš bil očin. Ne, zakaj? A vi pričakujete, vi kukar mene vidite, vi enostavno pričakujete, da moj igrce igrali. Ha? Lahko igramo Fall Guys. Ne, George, politiko, vse, vse, lahko od kurbarije politike
Sicer to je ena te ista tema, če tako gledaš, ne? Pa še kaj drugega. Koliko imate bencin v Sloveniji, kaj? Liter bencina, mene Euro zanima. Malo se je podražil. Euro 55. Samo? Gleda, no, da vam povem, 2,15 evra je klela pa nas zdaj. 2,15 evra. Bencin, nafta. Nafta je še dražji, jebem ti, jaz ne vem, kva tola, tola ne bo dobro. Nafta je pri nas euro 66. A 2,19 evra že? Se upravičujem, napaka 2,19 evra. Potem dva dni nazaj bi mogel videti, koliko smo imeli čepalke na filane. Dizel, čak, bom jaz delal točno strokovno pogledal, vse delal to, točno cene. Nafta 2,22 evra, daj. U, mater. Viš, da niso normalne, ne? No, pa pri nam... Je tri jurje plače, Đorč, ja, tri jurje, jaz moram za tri jurje plače kaj narest. Moram zjutraj na šiht prijeti, že to je velik projekt, da ostanem. Poja prijem, kaj moram skurcati tiste moje, kaj zihar kaj pozabil, ali pa nisem naredil. Pol moram jeti v kontrola tam. Je ne, kofe imam šel ob desetah. Do desetah ne pojma okolj, zašetam po fabrk, da vidim, kva se kaj dogaja. Potem grem do Rusko, ta horma, menga Rusa, kurva, zmeri, potem politiko malo užgeva. Politiko obrnava, kva je res, kva ne, baje, bedi lažajo, ka pa steče. To prikazujejo vse falša, zastavljajo. Neko on pa, on to gori, z domačem je dol, ne, pa tam, kaj so, ne, kaj so, kurec, kaj so. Potar, kaj pa nadiš prvo, kaj se zbudiš? Pol je glih tam do desetih nekako to temo dava na čez, pa to, pa malo z direktorjem se pohubcava, tudi da vidimo, kako bo za narest. Pol grem na kufe, tu je pol tam do pol enajstah je treba, hobac vond, da se vede, možeš tam babi oblajati, pa vse, ne. Potem grem tam do 11. grem gor, pogledam, kva se kaj naredil, ponovat moram za kakšen mu kaj popraviti, pa to. Polje pa, jo, pa začnem delati. Tam okoli 11. po 12. Ja, pa moram do 15. do 1. moram delati kot kojn. Ne? Kaj pa prvo narediš, ko se zbudiš? Enač, probam nazaj zaspati, dokar cet ne moja manj sposle različe. Šta ne vidiš prvo, ko se zbudiš? Bujček Eurotrack simulator bi ti igral dvojko. Veš potr, kaj ne vidiš prvo? Za naločko mu igral. A ste za, da ga igramo, a? Eurotrack. A mislite, da bi Eurotrack igral? Ne, brez veze, a? Fotar, a veš, kaj prvo narediš, ko se budiš? Ljubčka, da, ja, z Valerjem. Nisem vedel, da je to Ljubček, potenovam. Mi tudi z Valerjem ne dobi. Veš, kaj prvo? Veš, kaj me pa hefta, pezdar je. Oh, hefta! Tum! Ne, ne, Fotar, ne. Ne, ne, orak me pa hebla, ej. Fotar, še nekaj prej narediš. Prej pa oči odprem, pa poprobam nazaj zaprem. Ja, ko, ja, učke odpreš, ja. To je prvo, kar narediš. Ja, sad, to je projekt pri meni, veš, to je velik projekt. Se imam na svet za tvoje. Ti, a veš, kva sem spritil včer? Mopsa. Mopsa sem spritil. Tako mejha ga. Čak malo. Saraja, a ima še mopsa, klejc, kaj že dala? Aj, že šu, mops je že šu. Veš, kako lep. Mops, prav mopsa, veš, tako mejha, pes. Ja, no, lep. Lep, rdeče barve. Ja, ne, plave. Plave je hotla biti. Đorč, mene kar prhebla ona, to je zvezde vidiš sred belega dneva. Res, to je zanimivo, to ne vidiš vsak leč. Tako da to, ja, kva je še kaj, dajmo malo vse pogovarjati, sej, v zadnje je v redu, ne, meni je všeč ta Mercedes, ne. Fenomenalno. Mercedes je, veš ko, tako dober avto. Se si videl, da sme gorba iskanje. Preplicu na Mercedesa. Kako se rečejo modi za ETS2, ko jih imaš ti za fotar in sin? Kako se reče, Žuki, modi? Postikave. Ali program misla? Ne vem, kaj misli mojcek. Prikolca je barabinčki DO. Za tovornjak je pa Mercedes-Benz Giga fotar. Giga, foter.
Ne, mami, to zato me 15 minut čakaš za kofer, da jaz zmeri počakam, da se skladima, ne? A veš, da poslikave. Da se na hopc ne poparam, a veš? Ja. Drač pa, mami, zapit, ne? Zapit. Je problem, če si žejen, pa moraš hopcet z svojimi gledalci, ne? Ja, to je problem. Ja. En pirček spi pa, ja. Ne, pira pa ima tedna bohna, ne. Aj, ne boš govoril, ajde, enega pritegnem, pa je. Daj še en liter, da trešmo ga hitr, a veš, kaj ga zapel. Ne, čaj, daj, resno vas zdaj sprašujem, kva bi začel kaj igrati takole pizdarija, se ma zdi, da nima meč nič, razen Eurotrack, Kmatija, napije vode, RP je, se ma nalup. Ne, no. A? Zazi, kje smo, kral legenda, car ti je? A strimaš kaj pizdari, ali neč? Ne? V glavnem čak, kva sem govoril. Tako da ja, nekaj bo treba. Kaj pa grounded? Ne, nočna mora to ima. A da bo grounded? Grounded je v redu. To pa je že malo pogrešam. Aha, Mujček še enkrat prosi, če lahko še enkrat poveš za mode. Mu bom napisal. Ti bo Mujček, boš dobo direktenga zdaj napisan. Mi da čeral, kje je kralj legenda care? Sem in čer, čaki? The day before. Ti je junijo. A mislim, sam, veš kaj je problem? Da jaz namaram teh zombija, veš ti zdaj. In za tamo nekaj. Hvala, mami, le, še to talam te dam tist, na kar je ostalo od... Ja, izvoli. Hvala. Kam pa? Kje pa to dobi, verjeta, ne hvala te vprašati, Mujček? Na Steamu sta oba. Aha, na Steamu oba najdete. Najdeš oba. Čaki, torej, the day before. Ko pa je the day before? The day before? Stivka. A ne! Ha? Ne, so isto kukar tale, ki smo nazadnje s Luci krati. Grounded? Ne. Zombi, za zombi. A ja, ti Dying Light, ali kaj živi? Ja, Light, ja. Prikola, fotar in sin, je rekel Žuki. No, Mujček, zdaj vidiš. No, dejte še kaj povedati. No, dejmo. Dej. Kar, a bomo kar zaključili že počas, ali bomo kaj povedali še? Kaj bi mogli fotiti? Jaz lahko povem to. Fucking simulator bi mogli tebi zrihtati, bi mogel kuhati. Fucking simulator? Cooking. Ja, cooking, sem mislil, da bi fucking simulator. A ve? Je to tudi obstaja. A res? Daj pošal me, ne? Daj bi to videl, ne? Ja. Jaz lahko povem to, da grem v nočno. Uživi. Da se še ne gre. Gremo voziti. Da bi malo vozil. Če ta gremo raj voziti, ta gremo raj gobec goniti. Ne? Kdaj bomo pa začel? Jo, mi smo že začel. Jaz že 10 minut streamam, ali 5. A ja, voziti. Farming. Kaj pa Grounded? Grounded, ja. Ni, to tudi tam mene, ne. Ne, nečte me gledati na čeč. Ne, enostavno ste rekli, fotr, ko te jebe. Direkt v vsih, ne. Ko te jebe. In... Je Grounded zbrisu. Zatekaj, ker itak niso načni kralove. Grounded hvala lepa. No, hvala lepa, bivš prijatelj, hvala lepa. Sem glih mislil, da bo jutri streamala v redu. V redu. Ne, me ne zanima. Zdaj bom še jaz brisal za nalaž. In me ne zanima.
brez neumno igro medkor inštalirano, če nač ne igram. Ja, moraš igrat? Jaz ja imam inštalirano, pa nač ne igram. Otel, v igrcu, non pet, pa boš nekaj vedel. Mida channel, a veš, da Green Hell dela 29, daj sem pa pozabil. Zdaj le, v glavnem, v kratkem pride velik update, bom tole menjal. Je zelo dobro. Boš lahko žvali, jih boš ujel in jih boš, in jih boš doma imel. Jih boš zaprl v kletko lepo, ne mislim, v hradu in bojo se parle lahko. In pojkal dost, so velika, vsak pa kulince. A je, tole bo, bo fino, bo fino. Ja, ja, pa lahko boš delal na dravesi, gor boš lahko naredil bajto, ne. Tudi to bo. Pa lahko boš vse dravesa podaril, ne samo tiste, a veš, kaj smo tiste ta male jajca. Da lahko tudi ta velik dravo podaraš, brez problema. Pet v game not, pa pet tam v mestu, da boš nekaj videl, ko je zraven tebe. Ne, ne, zazi ti dvojko gledaš. Te tredi del zdaj le pride ven. Foter? Ja. V igrce na pet. Pa se samo igra, ne veš, Mercedes za zemlj. Ne to. Ej, Zortex, umir se malo. V kjero igrco? Eno sej si jo. Ne vem. Ja, ja, ta star Mida channel boš videl, to bo noro, ne. Tam bomo pol, bomo šli majhen igrat, če boste za, ne. Ja, če pa ne boste za, pa ne bom zanaš igral. Ne? Jaz to vedno za... Lekaj, Šulc je čakal na tale trenutek. Brava, Šulc, ti se ena bravinc. Kak je konvoj? Konvoj je lahko velik, lahko je mejkan odvisen zdaj. Konvoj je umaš več vrst. Ne? Kje si, mare, kralj, car, legenda, to bo pere za mare, to je bil mu sunce, kako je želel, ki sem slišal, ko ima delama šiht, tak zajeben. Dobro, daj bom jaz zelal, fomejhan bom majhal palal, ampak bomo pa hubcal zrav, ne? Ne? Trg tovorov, jaz sem, ki pa sem na Švedskem gor, pa sem pa gor zgo, a jabke pelem, a? Gume, jabuka. Ej, malo v Anglijo, ja, da vidim, kako ti gre bolj levo stran. V Anglijo, Anglija je pizderija, z Anglija je na... Jaz sem nekaj v Angliji. Dobro, ne pa zraš jabke, jim grem pelat. GPS, koliko kilometrov, 900, s tem, da sem o 3/4 vozil z ratraka, ne, z ratraka, z ratraka. Trajektom. S trajektom. Tratata, Zortja, sti klela sliča, poglej ga. Lega, Zortozaur. Jebem ti. Zakva imaš avstrijsko tabelco na mest Nemško? Kaj? Ni avstrijska. Osterreicher. Kuha? Kuha zdaj ne rekel? Deutschland. Deutschland te murad sunu. K, kurac. Ni, veš kaj je? To je avstrijsko. Ne, avstrijsko? Ne. Baraba hodičo. Nimamo avstrijske. Ujebem ti sunce tebe, dala te jo bom pa utrhal, če nimaš avstrijske. Ni avstrijska, ampak je... Avstrijska, je avstrijska, ne? Ja, le, prikolica je bilo v Avstriji kupljeno. Ja, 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 ni prikolica, če imaš na tovornak. Boraba, hodima nova je. Denmark. Denmark te mora cuno, ja. Alo? Vdej mi pogledaj tabelco, a mi res piše... Žan lahko bo z mano igral, veš, da... Absolutno, da bo šlo z mano... Ja, teb drugač kaže. Kaj je? O, ti pi... Lej, urikva, poglej, avstrijska tabelca, ti hrd znak imaš gor. Evo, zdaj leti bo jaz pokazal pr sebe. Ne bo, me ne zanima, bos, samo bos. Ej, klikar sem se zaletil. Klikar sem se zaletil nekam. Ja, v mene si se zaletil, zdaj bo pa... Ne, v pločnik, le to pa še luft je. Kako so daj tole rekel, da sem se zagonil v pločnik? Ej, pa kašen je to simulator? Ne, zdaj vas resno vprašam. Kašen je to simulator, da en kurčev te urnak 700 konji ne more jet čez... Leko, lej, poglej. Lej, koplje, lej.
Alo, če boš blatenk v trgu, kaj ti delaš, lej? Kažem blatenk, če je v zrak, Madonna. Poglej, no. Lej, luft, luft. Mislim to. Lej, poglej. Pa daj nekaj me zdaj, pa... Lej, no. Pa to jaz z biciklem. Jaz tu z biciklem, če zapelem. In moj konvoj je pa fater in sin. Lej, poglej, koliko je to, 2 cm. 2-3 cm. Dobar, ajde, recimo 5 cm, pa sem velik rekel. Mislim, to ne moraš. Daj, už ti to kapeljco avstrijsko maknu, zdaj koha bo zdaj. Mama, pet. Ja, ne veš, da se ima mudi na klad. Moram jabke ono. Ne, vse z veliko. Ne, foter z veliko in z malo sin pa spet z veliko. A pa si je moj cek se, ti je v fabrik fotrov. Ka moraš... Jaz te vedel. Moraš biti v naš firm, veš, da lahko z nam pjeleš, ne? Dobar, da sem levo pogledal. No, a zdaj me spustil, lahko pa pohblendal že pol ure prej, ne? Ne, da te čakam zdaj. No, to ona je, ne? Lega, gospod žandar. Kaj ne, zdaj hodič, krep, ti? Lej, spraste, zdaj bojo šli pa naprej, ne, mene pa ne spusti. Ne, tebe naj zaprejo, ker sam tam je vga okoli voziš. Skos. Ej, ne bo, George, ne boš govoril, da... Mislim, a... George! Koga pa dala tola, ti zdala reku, kaj? Kje pa pridem v firmo? V firmo si pa trackbook dol naložiš? To je pa Žuki ali pa Uroš, ne, sta majstra, zato jim bo zdaj jaz mejhen tih, da bosta one dva obrazložila to, kako to narediš. Ja, te sem mu napisal. Aha, ti je že napisal. Fitness timu imeti javni profil. Pa to, ja, to. Tež v trackbook. Tako, da me na afri naguncate tam. Tako, da lava pa jaz jabka naložu, ne? Jabuke, hruške, slive. Mene voli Ive. A už nehal trobat, s tista Volvo tam. Moram kar znored, ne? Vlano, čak, kva smo govorili, daj smo zašli iz tehale v ne, ne? In kakšen je odgovor, Žuki? Ne, čak, jaz sem... Zajemo si, ne? Jaz tebe, kol. Zanj sem jaz gledal Mikliče, pizdarija, ej. Barabe hudičo, ej. Se je res, da sem prvi v Sloveniji, ampak jebem v tala... Mislim, dela upam, da me gledajo, kaj dela jih bom napizdu. Ker to je obup, ne, to je... En čez drugega, pune bombe, a zastopaš pulcaje, kadeh ni, rdeče, zelene, armene, to semafori se ne upoštevajo, po dveh kolesih, po treh, po štirih tudi, mislim, ne, obup fantje. Mislim, če bi jaz ko vozil, mene bi odpustil. Ne? Jaz pa šel v Nemčo, pa ti bi te izklopil. Jaz sem jim pa povedal, znaš, veš, ne, izklopljene vse tiste spance, pa tiste jajca, zastopaš, ne, po pa mi smo prvi, ne bote takola, ne, a sem jah, a si videl, sem jih jaz napizdu dala, ja, se ste hotel dramo, zdaj pa imate. Kaj ti čez mene voziš? Kluhar. Lega kurca. Ja, koliko jih pa jede? Kalk je tudi preletel, gleda. Vater, vola, ej. Dostavo jabke treba, dostaviti kaj gor. Vsi hoče jabke imeti. Kako, George, da jaz tako labo... Žuki, prosim, da jim zdaj objasneš, koliko je faktor šel čez omejitev? No, benkrat. Niti enkrat. Tako, koliko je fotar dobil kazen, kaj šučer za dečo? Če pa sem šul, sem pa zmeri kazen dobil. Ja, to je pa res. Koliko je fotar dobil kazen, kaj šul, prehiter? Velikrat. Niti enkrat. No.
Ne bo, ne bo te govoril, kaj, bo, kaj boš govoril, doska, daj, daj, daj ga sret, no. Nikoli mene niste videli, da pa je šfoter, mogoče za stream, za hec, za hec. Kaj foter, boš ti nam počakal, da mi ga tu prikupljamo? Sej, sej, lepo jaz, lepo pelem, malo da me je ta ujela, ne, sej, ne. Ne, žuk, žuki, a si videl? Pizda, sem popizdil zdaj, a si videl, mislim, sem vam padel, ne. A veš, kaj, kaj se nadamo, ne? Ja, ne, kar je res, je res, ne moš kaj. Ne. Kar je res, je res. No, ta, no tako, George, seveda ne, kaj sem direktor, jaz sem direktor firme. Jaz pa ustanovitelj. Nezaželen klicatelj, zade ću napisati, tako da se ne bom javil. Foter, lej, burger je en za to. Jaz kličem, veš. A ja, pa povej mi direkt, ne. Lej, burger je en za tamo pele, veš. Jaz pa pere. Fotera boš še na črpalki ustavil, na kofeje treba je. Ja, pa bo res, prijem štartamo s temi ljapki, treba res neko fejit. Se ti plače. Sam, da ne bojo gnila ljapka. No, ne vem, zakva rabijo oni, dobro, ajde, da po Rusijo pjelo ljapko, pa bi jih do šnops, šnops se bo šopo pa vodka pa to. A pa kva huni klince, kje si mi poli kral legenda carej? Kva huni kurce ljapka, ljapka. Rdeča hori, zavora, ne dela. Ne, to že poznate, ne. Čakaj, iz denega filma, čak, s kjerega filma. No, no, s kjerega filma pa je to, no, mislim, da vidimo čez kaj Slovenca, mater vola je. Ne vem, ko... Mislim, da te pa toliko sram, lahko, da, kukaj imaš las na glav. A ni, čak, a je to to soga, ne. No, te je lepa, ima sreča. Je, ne. Ja, seveda, ne. Do ti je to pršepno. Dobem, pol sem se spomnil. Hadi, hadi. U, a moram jaz pulev, moj pute, jaz sem opasa jed zdaj. Še puta prav. Sej sem še v Evropi. A ja, če, ja sej je da v Evropi, sej tam je bila predprej, je bila to tudi Evropa, ne? Mislim, se še, ne? A nismo še v K, ne? Ime firme Barabinčki D.O. Lepo prav se tako, lej. Barabinčki D.O. Vidiš, kako lepo piše, varna prikol, lej. Ne? Ja, ja, Barabinčki del osmo mi, ne. Potem jaz pa da, jaz moram pa drugo prikolico, so mi dali drugo prikolico. Ja, kaj sad pa mojo dali? Moje, tvoje na popravili. V bistvu tvoje še na meji dol z Rumunijo. Kaj sta delo ti z našo prikolo? Ja, ta bil ga je vozil spet, ne? Dobro, so neki rekli, da morajo na... Neki bremze kao niso bile v redu, ali kaj se jim kva kurac so srali, ne. Se so me klicali, ne. Si dom na klic. Mislim, to je bila tale zračna zavora. Nekaj je bilo, v glavnem je srajne kao ni, da smo neki švasali, ker ne bi smeli, kaj se kurac svim. Ja. Pa ti, ne, eno os je bila nekaj spukano. Pri ti smo serviser malo zlo. To so rekli, da bo je v nedolj korihtan. Moraš imeti kaj druga? Poleg... mislim, da čist nač mi da če ne rabiš drugega med. George, geslo je pa... boš mu Žuki, prosim, poslal geslo. Giorgio. Ja, ja, Giorgio, Faber. A ja, George mora prijeti. Giorgio je v firm, pizda pri nas. Giorgio ima ta glavni mi gor, pri korit. Parkuritan, zato je prej upal napisati razne take pizdarije. Kako to novo pisem? Kako, mati? Kako to novo pisem? A, v ukrajinsko? Ujebem ti, tista ta no... Tista muska, tista ukrajinska pa je. Čakaj, je jutr, a je jutr že? Jutr je četrtk, ja. Je, je. Jutr je desetga, ne? Je. Je, je desetga. A mi imamo deci jutr. Kaj imamo jutr deci? Mami, veš, da imamo jutr, kaj je prazenk. Viš, kaj bi rabo? Eno igrco sem gledal zanč. Pa kaj imamo že glih prazenk, da bi tola, tkola nekak se zmanila mi. Je jutr, je samo če... Se vse, če je, tudi če ni, no ti bo, sam ne dala, dala uprejela za vabo. Se je jutr, desetga smo jutr, ja? Ja, smo deset.
jutr. In jutr imamo mi tejci svoj praznik. Jutri je kako bomo mi čez stit, kdo bi. Urošo, negli, Urošo, gre to na živce, zgleda, ima svoj praznik, ne? Verjetno. Zakaj? Ne vem, jo, ne pogledaj, kako, kako se raz... To ga uskluftala, verjetno ga vsakaj za praznik sklufta. Že on ima Rusino pis, da veš, da ga sklufta kot bika, je. To ga zbombandira ga kanorca, je. Ja, a veš, Uroš, kaj reče, pa šta si je djalo, ali kako... Tup, zdaj z leve, z desne, kurba, atomski, to se vrže po tleh. Saj niti ne ve, z kjera strani parleti. Samo, res mu to, z... Uroš ima zračen napad, kaj ga na govo začne čuptati. Tako tam bena obrambana ni. Ne, Uroš, povej, koliko je, ne, sej, ne. Ti si na to ne pomaha. Ba, ne pomaha mu nič, tudi čeladare, nič, ki je takrat poka bo nem, viš kaj, re. Šule, re, takrat to je, ne, Uroš, kar povej, kako je, ne? Niti novic ne bo zved za ETS-2, a je prav? Zakaj ne? Kva, a se nima to Rusa čez? Kva? V glavnem Rusinjo ima Urošini in ga zbombandira, znam, to je hujka dala dol v Ukrajin, mater vola, res. O, jaz kako? To je bulast. Črpalka. Bulast je cel. Ja, jaz tudi črpalko že počas rabim. Res. Jaz sem dobil zdele že vmes dve kazni zaradi. A, boh mal, še ene dve ure pa po, pa smo že na črpalku. Rima, Foter, dve ponovnice, bo že tvoja firma dodela. Pao, izmikanje spancu, jevo te. Ej. No. Žuki, daj mu Giorgio Madonna pošel kodo. Če, kako ima Discorda? George pa, George pa, George jebemo. No, dajmo, organizacija jebemo sunce. Organizacija, veš kaj fotem, da mi ima najdemo nekje. Evo ti kazan, a svi pa sem kazan dobo, ne? Ker sem vozil prehitro. Evo, jaz še, no, tako. A so policaji prenavljali? Ne, da sem ja dobil, če sem šel prehit, kak oni imajo pa to barabince izklopla, ne, barabe. Popom 15 milijonov, se ga nimaš kje za hon? Madonna. Ne, jaz se heca, to so heci, se oni to zastopili, da se jaz hecam. Ne. Evo, je šel konkurenc, evo, no, hvala lepa, fantje, odpuščeni ste vsi zdaj. Šel konkurenc. Ja, George, ne, rekel, dosti je bo, me ne zanima, ne, ne pa za konkurence voz. Mesto je tu pot, ne. I prepozen, prepozen, Uroš. Ajmo, Foter, gaz. Je nagrejo kvanc, nagrejo, če imam jabke not, Madonna, veš, ko je to? Vse meni je tudi zdaj začel malo, dej, ano, no, nujno kofe, Foter, drugač bomo bankrotirati. Evo, o tako, kva už bankrutiral, dala gremo na kofe. Alo, veš, ko kazni si bi jezdelo mes dobež zaradi izmikanja spanco, kao? Zakaj pa nisi šel spati? Ja, če pa, ta bel ga je povzal, da je samo na spine. Ja. No, tako, dej, kva bo še kaj taga lepega pojel, dej, da se bo kaj smajal danes. Ne? Ne moramo več tiste fore. Mami, ohen je uhasnil. Ohen je uhasnil. Fote na tisto foro, vas ne moram več dobiti. A ja, za Evropo, da se dobimo na sredi Evrope. Ja, se dobimo sredi Evrope. Je uhasnil, ne? Pa pa sedajte, ne? Ja, ja, sem te jaz rekel, da bo ugasnil, če ne boš te omirkala. Ja, če sem pa jaz zdrve delal, Fotr, veš. Drva zdelal? A se je sekal, neka. Kje si ribičnik, ta star? Mater je počilo je, še 400 evrov. Žogala sem. Bravo, eno familijo so bol. Ne, ne boš govoril, samo ta sprem kolo mu je trgal. Ne.
Kje si rok? Glej ga roka. Poglej ga, deca je. Kako? A to z mano kdo govori? Dobre, no. Tam si že kar lep fotor, zdaj te bo prehitil spet tako, si se v njega zaletil, je že avto servisiral. Je, se ni odbijač je malo sebe, je to malo vezice gor. Je le, zdaj le mim tebe bo še, lega. Je se jo mime. Črpalka, na kofe. Ja, jaz grem samo na kofe, jaz tam korov je predrago. Evo, Mujcek je poslal tako, da bo Žuki dele, gospod poddirektor, preveril tola situacijo. Že gledam. Aha, je v redu napisal? Ne, to, ka to mora biti strogo, vse je popolno v nulo napisan, z črkami. Ne? Ne, radio ne, tu. Ajmo, radio Pula, ne. Jaz sem kofe kar vrevga sem spil. Ej, Rok, pizdarija, veš, da sem ful dober danes. Ful dober, nekaj me nos, sicer žgačka tako, da kašljam na momente, ne, mi prbije, zastopaš svečko, ne. Drgaca pa super. Se veš, da stribam, šu sem stri. V glavnem jaz, zdaj ne vem, Rok, kva bolj še strib. O, Simon, čekalejo, no. Simona, živjo. Ne vem, kaj pa ta sound? A ste kaj čul? Kva? En pirček sem si odprl. A je treba sred tedna pirpi, no. Mislim, to ne bojo. Treba sred čiht, ali v kamionje sem not. Vam policaj dobijo. No sej, se pa už pa cvilil, da te kaj se napisal, ne. Čaki, zdaj. Se bi rekel, da je šef firme postov. No tako, si to lahko rečeš, vse ne vejo, da je šef, vse policaj ne ve, da je šef firme. On njega ne zanima, to je šef. Njega zanima, koliko boš ti, koliko te bo užel. V glavnem, čaki, poslušaj to. Kva bi fotor zdaj streamal, lahko pa sam tale Eurotrack še streamam in to je to. Eurotrack. Enkrat na teden in to je to. Ne, enkrat na teden, ne. O? Vsak ne. Dan. Ne, vsa dan je bo preveč, to je bo preveč, to je bo, to je... Petkrat, pol pa petkrat na teden, najmo. Mujce, čaki, da zdaj Žuki prebere strokovno vse, kaj si ti naredil. Mujcec mi je prebral, kak je Žuki poslal. O, te lahko malo pobremzaš, da se ti jaz priključim. Ti bi se men priključoval, kam seš pa, se si za mano, se te vidim v špegli. V špegli, mene vidim. Sve, ja te vidim. Pa še moje prikole nimaš, braba hudičo. Da te lezi. Imaš pa ti dober špego, da... Lolk si! A sem prav rekel, ej? Je bjel v sunce, da sem, ej? Lolk si je, ja! Hihi, živjo! Ne? Čak, kva sem zdaj govoril, no? Dej ste me zmedli. Neki ustrimanje. Ja, jaz čakam, da mi Mujcek odgovori. Ti, koliko se pa jaz delam, dela? Ko vidim, da imam... Ravnač. Jebe. Ko vidim, da imam na štirk pizdarija, da tola se mora drete. Kje sem? Sem zdaj trenutno v nahodniku, sem pa odlično. A veš? Ne, sem sem odgovoril na oba vprašanja in to iz prve. A? Kje si, ne, na hodniku? Kako je pa super, a je? Dobar. Moram se hecati, no. O, danes bomo, pa kaj bomo da... O, imam za jaz. Pizza bo, pizza bo. Pa ti sa, pa ne moraš v kamionu pizdarja zanč, sva Žukijem, da pizdarje, kva sem burek jedu noter, kva je bilo, kompletno vse masno, no. To je kar dolka plav, tam ne vem kva si delal, tam po armatur, Madonna, to je bilo en kap enak prstnih otisov, no. Ja, lej, treba jest. Ba, ne bo, direktor. Ja, poddirektor, izvolite. Imamo novega zaposlenega. Res? Ja. Aj to Mujcek slučajen? Da. A smo povedali, da morajo enkrat na mesec 5000 km navoziti? Povedal. Dobar je. No, ne, to da prašam, ne, da ne bo pojci, ben ni rekel nič,
se jim ni nič povedal. Ne, nekaj en mesec, pa naslednji mesec. Drugače v igri se pa grem prke. Pa pa grem že. Ja, gremo v Anglijo, ne, foter, jabke pelamo. V Anglijo grem, jabke v osnovi. V Edinburgh pelamo jabke. V Edinburgh. Kje si bil isko legenda, ej? V Edinburgh, ali Fredinburgh, ali pa. Edinburgh. Kaj je spet tu gužba gor za Skandinavijo? Zdaj, kaj šlemo, glej. Kamion, bravo, kaj delaš? Žmigoc. Kamion. Žmigoc morate uporabljati, ne? Ja, pa ne je ta pred mano, pravom. In to, kar se ne smije. Zdaj pa prilet mujcek z vsem štirem, samo gas. Žuki ti bo tudi kodo dal ali pa Uroš, ne? Ja, vse boš tudi dobil. Ja, ne mi pošle Discord, kako ima. Samo Discord mujcek pošel moj, ne? Ne? Lako napišeš, kaj bo pogovor. Tako. Vse ni problem, ne? Drugač pa daj, čakaj, pazi. Prav je, foto. Ko sem ga zastopil, šta je pršu, veš iz kje vse. Prbil, vse ve. Lahko na spoved priješ, se bova pogovorila, kaj, midva, strokovna. Wow, tole pa zdele tukaj zalegal, zdele sem mislil, da je. Zupaj mi je kamion crknil vmes. A veš, kaj si naredil? Kaj? Kaj nekaj se je tvoja prikolica pred mojo je kamion pokazala. Ti ne, bo, ne, moho, ne, ne boš govoril. Ja, ne boš pa ne boš. Ne, ne mogoče je tole, da. Ne? No. Zdaj, ste strokovno, da la pogledam, kje je se ti. A ti za kekec? Moj cak. Kaj nisi providel po trku, proti skodu? Ja, gajba moraš imeti. Gajba je obvezna. Brez gajba me ne hod. Zdaj se pa eno niži dal, ej. Lok si dala pa sam gledala po fotel pri teh, no. Kukar gre tala kamion. Do 90 kanač. Gajba obvezno mora biti. A drugač kaj arpijate pa to, dajte kaj poveja, kva delate kaj na arpiju, pizda mene. Jaz grem arpijat in mi je dolg čas, grem kaj in poje se malo po tist map povozem, a zastopaš gore dole in poje reče, kva ne. Ah, je kjes legenda. Jaz sem se Arpija tudi na Veličo. Na Veličo, ali ne, kar ni nad zadeva. Ni, v Sloveniji ni za Arpija več. Ni več. Ne? Jaz sem dal svojo policijsko kariero. Dej, ena gajba. Lolk si je ena gajba bo dost. Za začetek, ne, pa bo videl. Potar, veš, kaj pa nisi dolg igral, veš? Kaj, povej. Isto kao u bojskoj igracu, koja je Red Dead Redemption smo obrnili, se smo skup obrnili. Ja pa kaj, nije bilo neki govora da ne bo neki, da bi multiplayer bilo isto kao GTA, da? Smo obrnili. Ni. Ne, to pa je Arči imel. On je imel Arči server. Mislim ta Red Dead Redemption server. Joja, Arč, joj. Čak foto, da poštudiramo kako igrati. No, daj poštudiraj ta igrca kakšno, da bo skup igral, da bo kakšne pizderije delal, ne? A bo foto, a bi ribe lovil, bi bil ribič. Ha, ribič pepe, no. Ribič me je ujel. Viš, kako je ribič, ki ga pohante, a pa lovc. Pa se skor zahornil. Lovc? Bi bil lovc. A prišli jagarsko pizda igrati, da pijem foter prašiče lovel tam po. Ja, ali pa medvede. Medveda, pa kašen je bil, ne mojca, vem ti. Spet! Deno! No, Ahim toče ne bo da res. Pa je šel kamion v kurec. On tudi mi naslednjič poje, kje so avtomatske postaje. In peleš v spred, neč ne javljaš.
Jaz sem tukaj čisto pozabil. Ja, ja, ah, in točno res je. Ne, je res, kola, kaj jah, je videla tam ne piše. Kola. Ne. Ni več, samo še dnar. Dar je sveta vladar. Samo manje, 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 veš? Da, izpust mi rampo, če ti plačam dar. Tole v štirkare solucije, vedi, to mora bi dobro. V Škoda 6. Ote, cestnino ti kriješ, ne? Ja, je dala Škoda tudi, ker sem se zabav, ker sem gledal pre... Pa mi je prvi napisal. Ne, na, na, od naše cestnine. Sam res, a veš, ko še dolg nismo igrali, dej sem se pa spomnil. Oh. GTA 5 je pizdari, ali koliko je, GTA 4, ali 5, ne? Ne, pa veš, kaj nismo dolg igrali. Po poje formule, pa tist, ki smo pizdali, ko je jači, pa jaz bom nekaj, gud bo ne, gud bo gori. Ja, ja, dirke. No, to ja, je PMT, juter začnemo. Ali pa gremo kar dole, kar kordos, zapeljem. Ne, ne več, ima, ja vam gdje te, kojbec, ne mam, ne več. A pa potem, pa veš, kaj smo, ono, ko je že bil, ko smo se, tam smo se skregali, zbili. Aki, ma baš, a se u firmi? Foto, kaj pa Among Us? Ko je Among Us to? Ko je to? To so tisti zeleni človečki. Smo se kral na ladi, pa ti sla, pa en folk frderbava, pa ko najde en trupel, moraš kao lagat, da nisi ti ubil, pa drugi zgodbo. Ajah, tisti je cajt po vozu, ej. Nije, veš kako so igrati? Gran Turismo. Odraž, Gran Turismo, prav. Rally, žuki. Rally, tudi kako. A gremo dele rally pelat. A? Da pa foter tole odfura, gremo en rally pr bit, pol da vidite kva foter. Kaj ga pr buča za vik, pa če utrgali vse skam. Na hart. Na hart. Da ga, da hart. Ko se naletiš, je gotovo, je gotovo. Kaj se zagonš, bicikle potrga, gotovo. Sam še karjolca, pa gremo da. Juk si. O, boš dala videl. Za men, kad sem imel to, pa... Je bilo malo, je tudi zaružil, korba, ko smo šli v grabeno, tudi čko malo. Ja se vem, ah, vem, da sem prosno zabavil sem se, no. Sam, a kode nimaš, ali kako, pa pizda, kako, Ahim tudi nima kode, se ista koda, kaj bila Ahim. Se že 100 let, ista koda. Je. Pelam v Veliko Britanijo, gija, ej. Tole bo pizderija. Ujedijo v burh. Tam, foter, zdaj je problem. Kje? Ja, si vzel pasport samo, zdaj ni UK več v... Mene, o, mene poznajo. Jaz sem tam, wanted piše, oni, ki pogledajo, imajo prav moje podatke, slika, vse imajo. Ja, ja, tiralica pa to. Kaj reče, ja. ta je dober. Čakaj, kaj moram jeti? Moram jeti pizder je popraviti kamion, ki sem ga razbol. Se... A dej, ga bomo šla popravljati v Angliji, kar pel naprej. Od polja sem gledal mesič in ne moram zbiti mu kamionem voze, da ga sred. Se kje v planke prbu, 6% sem zbil kamion na dole. To je obup. A nič, poti jaz tukaj čakam na odstavnem pasi. No dej, na odstavnem ga pa jaz moram popraviti, ali veš? Imava kaj. Lej, mater, vola, skor skarja pa teh, ne vame. Alo, Scania mi pa ne poškoduješ, Scania pa še tak... Se veš, da je pri meni Scania. To sem sam za to, ker moram tako. Aha, Gija, ja, Edinburgh smo rekla, ne? Edinburgh, ne? Ja, ja, tam pa rejo. Kdaj bo pa kaj za Scania, barva pa to? A že kaj delate na tem? Ja, lej, tam le ga imaš, pa se zmeni. 3 evre računa, je. Če boš kaj prispeval, boš dobro. Ja. 3 evre računa, na terara bo nekaj... Pom pa računa, ga pom pa raj Mercedes za vozu, kar. Ja, vi, ja, a to pa ne, kurbaš, da pa tiste 3 evre bo na to pa ne, a ne? Bom jaz žukata dal, bom jaz 10 dal, ne? Zaralaš. Barabe hudičo, je. Kola hrdo se bote, ne? Lej ga, Denisa, kralja, carja in legendo, ne? Denis, kva bi ga biksaš? Larčika, hopa! Larčika tudi prilezla, lej, iz brloga. Kje smo bila, kaj?
Larči je prišla. Ja, brez skrbi, Larči zmeraj hotra pride. Pa se jih meni tudi pride, ko streamam. Vidva sva prijatelja z Larči, ko fej sliš. Sem jaz sem tudi la, z Larči. Ne, da boš, da boš govor, ti da boš biti tak. Ja sem. Da boš biti tak prijatelj, ki je z Larči. A ne Larči? Kuk, mal boljš, ole je pri meni moderator. Ne. Veš, ko mene jezi tala špehu, mater me je. Ko pa tu? Jaja, tala čarunje bulje. Tala čarunje bulje. Šta, preveč se bo je bleščit, ne? A ve? Mačk. Ja, dejte lajkat, no. Dejte lajkat malo. Ta moj mačk je talent, majke mi. Ali mačk. Ni še cajt za fuzbal, ni še fuzbala zdaj. Kaj še fuzbal? Do še fuzbal gleda? Moj mačk ga gleda, pa bo hvalil, da ti ga posnamem, ko to gleda. Spod kakšno miš bo vlak, če tam lepo. Ne, res gleda fuzbal ti. Lej zdaj. A Potem dobro gleda? Rekel si, da greš na servis. Si sem na servise. A dobro zgleda tako, a ne? Joja, tako bom pustil, zraš. Potrdi. Ti delaš še drugo, ko serviš. Dva jurja, pa dva jurja. Ti imaš predelavo, ko mi... Larči sprašuje, par komu je moderator. No, čaj, dela pa povej. Čarč, komplik. Tink, evo. Lagdam jaz napačno, Larči. Lega rockstargar, lega, kje si ti rockstargar? Rockstar, ne rockstargar, kvaga pa tega biksa. Ja, Marija. Potter. Se pardonir. Sporočilo je bilo omakino. Kaj je bilo sporočilo? Sporočilo je bilo omakino. En je Larči sporočil z Bresu. Zakaj pa to? Ne vem. Da bi jaz moderator vse napisala. Like beat je Suzana napisala, po pa Larči sporočilo je bilo omakeno, mislim. Pa tja živjo. Ja, lo, da se je bo tukaj odpeljala, pa da je z velikimi črkajcami je napisala. Da je z veliko. Lej, ne vem, če je to ta Lara, ko je jaz. Lara je carica Milica, to je kraljica. Skoda je sigurno. Ki jaz streamam, pa pri meni je tudi ena Lara, na streami je moderator, ono. Lej, ne vem, da je kjero Laro imaš ti, jaz imam tola in... No, lej, če ni ta, se upravičujem, da ste meni, ko ne je moderator. No, prav lepo se boš upravičil. Če ste se upravičil? Ja. Ajmo, Fonter, pet, kje si? Ja, se gre, se gre, ja, ne gre, se nimam avion, to je kamion, to gre počas, to... Se počas se obrate. Zamudila bomo trajekt, Fonter, no. Da bo, no. Larči prav, da to ni ona. No, dobro. Ja. No, tako, da boš govoril. Se upravičujem, evo. No, lepo se upravič, ja. Larči pa už gleda, kje okol kjepe, če nis pride, veš. Dr trajli zdele, jo? Koruza, bova šla, dale. Sam da odpela, oš videl, ko bova Fonter pa pizdu tam v kandelabar. Bo vse razpotegla, ne? Ja, boš, ti to vidim bolj. Loj ga, Zorti, jaz tole, mislim, da te ni sram, stole prikolce vozit. Ohojo. Tvoja prikolce je še na meji. Ja, sej to. Sej to me je najbolj strah, ne? Na meji, ne? Ne, sej zdaj, da se dobu sporočil, da moram iskati, ja, po teli tvor. Da vse uredi, bo. A so zdrihtal, ti sta bremzal? Ja, so zrihtal. No. Plus tega, lepo Fonter, nobenih... Larči, pomarči. Bojo vse oni mogli plačati, ker so zafukali. So zajebali so. Sedaj sem jaz vedel, da mora biti zašvasen, pa so neki civilni daneli. Da se mora nosim smrkati, da bom enkrat robil, bom se jaz obljučal. Plus tega bojo mogli še stroške tiste dostave kret, ker se je Fonter not pokvaril. Tako da Fonter imamo eno dostavo v dobrem. Korona.
korona ima fotar. Ne, ne fotar. Zdaj, kar ima ben korone, zdaj bo fotar dobil. Tako da čista prikolica je v redi, dostavo smo... Matjaž, odlično smo. Za dostavo ne bomo nobenih penalov, bo, bo policaj bojo mogli plačati vse. No tako, pa še gor ne pilajo, kaj bojo. Ne, ti spokvarjen fujter so karune si vzeli. Ja, sam plačal, da pa bojo, to mene ne znamo. Ja, plačal bojo itak. Ja, ja, no, tako, tako, tako. Čak, kje smo zdaj ostali? Kje smo ostali? Na cesti. Le, kak lep son, le, pogled, kak lep son. Ej, zakaj gremo en kilometri, gor nam je zdolj, kaj da je to? Potem si na GPS-i, kje za... Ne, men grejo dol. Dobar je. V redu je. Potem tam na GPS-i stisen res ponovni zagon, pa mogoče se ja, ti je sej, GPS. Sej, tebe mu je zakoncev. Mal ti je GPS zašteku, ja. Matjaž, kuhaj bo spet. Matjaž, kva se je zgodil, da pa hiter povej. Prav po hitrem postopku bo zdaj povedal. Nekaj ni bo v redu. Lahko bi bilo boljš, to definitivno boljš bi lahko bilo, ne, sam ni, ne, a veš. Vse ne more biti zmeri dobro. Lahko bi bilo pa tudi šlapš, ne, a veš, mu moraš tudi tako, ne, reč, ne. Ni vse zlato, kar se sredi sveti, lahko tudi rekne. A veš. To, kva to bremza, mater, vola. Trhali tisto bremzo. Simona Štrudel pa to, dajmo kaj to na laharje, da foter ve. Čakaj. Kaj pritaš v Slovenijo, po. Na zdravje, foter. Na zdravje, pimo ga pokravje, ta starej. Korono sem fasel, mami, jutri jaz ne grem na šiht. Jutri bom doma. Je bil foter korona, drugač. Foter. Pa Matjaž, pa jebemo sunce, pa kako pizda se zaletavo najprej Škodo razbo, zdaj še Volvo ta, ja pizda nja, ja zate... Ja, Madonna bicikl, no. Foter, a si ti prebolel korona? Ne, ne, ne bom, ne, ne, ne bom, divo. Ne, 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 ne bom si. Foter, si prebolel? Jaz sem prebolil vse. Jaz v sedmah letih sploh še bolan nisem bil, tako da jaz sem prebolil vse. Vse jaz sploh še nisem, lahko da sem bil. Zajbava si moraš, Štrudel ješ, barabinka ti kaj. Pa je. Štrudel je barabinka, je. Te sem pa zajebal, ko sem prašal. Da nam bo pa že krule. Potar, kaj pa kak mesni, bure. Potar, kaj pa mesni, bure. Ni burek, veš kaj je Štrudel, je Štrudel, pizdar je, pusti burek, je drek, drek, peki. Burek je. Kaj, je skozlav? A skozlav? Ne, bremza je skor za te. A ja, sem mislil, da sriknu, ne? Mislim, če ti tuk bremzaš. Matjaž, kaj nima sreče, kaj v cvilu zdaj? A imaš punco? A imaš punco, Matjaž, pa povej. No, daj pa napiš, a imaš punco ali nimaš? Prav, nimam sreče v življenju. A imaš punco? To je Matjaž. Ne, čak, da, ne, da vidim, ko bo Matjaž napisal, a je maja, je nimam. Jaz se nimam. Čak, da nam Matjaž napišel. Ne, to pa moram videti, da... Maš, a ti poj, res nima sreče v življenju, ben ti sunce. Gotov si poj, Matjaž, nimaš kaj. Ti z življenje se zavozil, gotovo. Se zajebo, koliko jest. Gotovo. Gled pa ne mora več pomahati. Ti stav to še poklepo pa to, ajde. Se to ni problem, ne? Ampak iz ga hodiča še ne všeč rešil, da zboh. Gotovo. Se že prsesal. Se že prsesala, hornate, hodc. Te ne, potrijez bi imel nekaj tazgo, da se prsesal na mene. Ja, lej, pijavke lov dobiš prav po cenčak v Tukano, verjeten, ali pa kje tam. Ne, nekaj tazga, da je pol lak še... O, foter! O, tole je bilo pa...
Kle gre, pa... jo na kufe gre, a kle v štacu v hotel, ne? Ja, seveda, ja. Jaz bom šel bolj na Petrol, ne grem tukaj, ne. Uro še mer ti suce, gremo lajkat pa subat norc, hudičove. Pizdo me skor kam treš na baraba, hudičova, urošove. Jebem ti suce, tvoje urošove. Proklet voz u trapa ste, pa ti daj me upozor prej. Jebem u suce, popa za kva kašlem. Ja. Zakaj je fotar slabega zdrava, ja? Zato kaj ga mi strašimo. Ti suce imaju strašimo. Ljubena hrzljuka, tuk... Dajma pere, hitar za Uroša. Jebemo sunce, za bravo, Kudičo. Do fotra, veš kaj bi mogo meti? Kaj? Tako imajo ostali streameri. Ko pa imajo ostali streameri, tiska fotar nima. A imajo green screen ostali streameri? Nima jo. Nima jo. Imaš alert, na. Da ti en pro donira 6 evro 66. Imam alert, dej doniraj mi 6 evro 66, pa še vidim, da imam alert. No dej, pa sploh še ni slišal, kaj še ne ta alert. Nimam vse, pa bi ti. Ja. Sam izgovor. Ne, zato, ker ne upa, ker ve, kako se sliši tisti zdrapa. A je, ko je potrebno? Zakaj se to bo mogel povedati, to je presenečenje, to ne smeš govoriti. A si dobil pri meni zmeri donacijo? Zmeri sem dobil. Zmeri. Ne moram reči, da ne. Ko sem lahko sem ti dal. Nikoli ne moram reči. Zorti me je zmeri dal. Še takrat, kad ni mu je dal. Pa še igrce dve si dobil. Tako? Jebem ti, še da nisem obrnil vune. Čekaj me, same strašne igrce me dajo, namest da bi kakšne take... Ne, a lažem. Fall guy se... Fall guys, jaz sem mislil, da Uroš do drug nasedo, no. No, a si videl, da imam alert? A si videl, zdaj te Uroš pokazal, da imam alert? Za 6 evro 66. A v rdeča bo zelena, zelena bo. Mami, a svi? Ne, kva zvi ti? Ne, Potter, povej ti, kurba, da greš naprej. Jaz tebe čakam na tem križiši. Kva si zdaj tih? Aj bo 6 euro 66 alert? Je bil, alo, bravo. No, dajmo pere za Uroša, barabo hodičeva, aj barminsko. Evo, jaz ga glik pijem. Je Uroš tole dala dokazal, da imam alert. No, kva še fota nima, kad drugi streameri imajo, kva? Dobar, razen da... Ne, nimam... Ja, i vse imam! Jebeti, še znak sem skoraj me zdala nahal. No, kva je? Kva imajo, kaj fotelji? Kva imajo, ajde. Kaj imajo? No, prosim, ne, du. Moram poštudirat. Gde si? Bi sem pa dobil. Mali ideje za tvoj stream, mogoče. Da se malo zajebavamo fotografi. Aha, Police Simulator Patrol Officer. Pa to imam, to je tista ruska pizdarija, ki sem tam. Ne. A, ali to? Zdaj nekaj čist novo Police Simulator, samo jaz imam demo prav. Pa, aj dobro ali ni? Problem... Meni jo tako uredi, pač, ko res ti zgreš, se ti objeven, ne vem, ko bi ti opisal. Greš pač, je rob trgovine in moraš kaj jeti in moraš prav po trgovini. Kaj zna, no? Ali nekaj ta zna, no? Vuza še in ne. Ne vem, koliko. Jast? Ja? Ne. To pa ne boš govor. Drugač pa, kaj pa če bi, kam sti, ja, sve sam men. Kaj je? Larč je rekla, fotar ima vse, fotar ima, ampak imam res, jaz imam res vse. Tudi gledalcev imam nekaj. Da ne boš mislil, da pa gledalcev nimam. Tudi gledalcev ima fotar, haha. Ja, tako da veš. Tuček ima mal, sem tisti gledalcev. Tuček ima mal, ampak te orah je, vem ti, to smo take barabe, je, vem ti, sunce. Ama pel barabe. Če te ne znam vam prideti, stiga... Še 300 km, mama. Stiga parkir placa, ne znam vam prideti, zdaj pizdarje. Alo, tukaj gremo, lej. Njega. Ja, pa idi ti naprej. Čak,
Ne, kje pa greva tukaj ven midva? Pa to ti jaz govorim, zaprl se naj, a ne najde se, bej. Ne se ne. Najde. Gle. Tam greva. Kroga. Pa trabo. Bo pa lej. Zgubila smo. Učakval, pizda, kako. Gle, kontra, pizda. Levo. Lepa pa pazi. Pizar, jale sem skor šel na robo pas, ja vemo. Barabe so najjače. Kaj je foter? Foter v Angliji smo. Pa še daš. Eto, pa še... Alo, foter po napačnem pasi. Ne, ne, jaz, jaz sem v redu. Grimsby, piše. Od, od Grima by. Ujebote, jaz sem na napačnem pasi. Denis, ne boš govoril, ti, ti sploh ne veš, koliko je to. Joj. To, to je, to je, kaj tista, kaj ima kukopniku, kaj bolha, ješ bolha, skos po tem skače, skos, skos, skos te neki, neki te, ja, ja, ja. Drž, drž. Ne, pri meni drža ni. Pa ni. Jaz imam lepo večer. Zdaj pa grem jaz neki, pa je. Lovski, lovski, kje je skralj car legenda je? Ne, privjet Cerbus. Ne, čakaj še, za fotra, kako igrcu bi šla potrpeš? Ja, ni je mene, vse imam, tist polis, polis me je všeč, tista variantica, ne. Čakaj pa, kje tazga, da bi, ne vem, da bi ti odločil, pač, koliko igrca poteka, naprimer. Jaz imam pač, da bo, ne, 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 kom, jako spukjen, jaz sem še... Ne vem, The Walking Dead, neka igrca, ko se ne. Možeš ti odločit. Tisti, ti, ja, veš, pile. Ti pile, ti pile zgodba. Kako se zgodba? Ne, ne, čak, kva zdaj valar, pa to, pa klicaj žena, koga se dej užiga tam do? Ha? Ja? Do, kdo neki radio? Lovski, razlika med Eurotrack simulatorjem demo pa Eurotrack simulatorjem navadnem je to, da ne moraš jeti v konvoj, tako da ne moraš z nam voziti. Drugač pa druge razlike, da ni, ne? Uroš? Ni. Uroš? Ni. Ni. Da, ne moraš v konvoju iti. Potem nekaj imaš vzad pri kolicu, malo odprto, ali si to dobro zaprlo, da si ne bojo jabke vam pobadali. Mislim, ja si se umom, se sem jaz zašvasal. Reku za švaso, zunam, s zvezicam si. Ja dober, zvezicam pa zvezicam, drži pa. Če bo švaso bolj prikolica idel, kogo je pa, bo je tam z sikularko, ne sikularko, bo je mal hul za... Fleksrco, fleksrco. Fleksrco, evo te, žal. Loksija, delaj dinarčki. Morajo dinarčki, morajo delati, drugače se mokaj zmešavati. Sicer boš mečkam počak, aha, evo ga. 55 fotrovih dinarčkov ima že, evo. To je že za, za eno, bi rekel, eno kepo sladoleda. A ve? Ne. Kako posel, se še ni obene muske bilo. Ha? Potem ves, čakaj se mi tvoj. Čak, piš, da je treba malo pogasati, da? Da je si začel streamat fotr. Streamat, en let nazaj. Že en let. A se že en let poznamo. Ne skrbi bot. Ne, sem men... Jaz imam čut, gre... Vi... Ne več je ko en let foter. Lopsi, kaj s temi dinarčki dela? Kaj ima foter, kako bi rekel, kakšen giveaway ali pa kakšno tako pizdarijo, ne? Grejo zmeri te, ta prvi, v bojne vrste, ki imajo ne več dinarčkov, ne? Te so, te, te so zmeri, recimo, če kakšen, kaj se jem, v pizdarijo. Če je kakšen žrebanje ali pa kaj, imajo dvojne možno. Kam moram zdaj jaz jeti? Ej, ja, desno! Jaz se gre, jaz se gre desno na robu pas, moc utrapas. A veš, jaz sem purinu skoraj se namrej. Ja, ja, tako da tisti z velik dinarčki imajo velike prednosti. Doska tudi. Tiska ima največ dinarčkov, doska dobi tudi od fotra kakšno nagrado, ampak to kar brez, da je na, stri, na streamu dobi, ne, mislim, ampak fotr kar pošle, ne.
Trpeti. Recimo, z ortima velik dinarčko je zdaj glik, danes je šlo na pošto nekaj, ne? Ne? Tjačka Arpi, a? Otar, drugače pa več kot en let, da si ti je streamer. Več. Ja, to zdaj tiste en mesec ali pa dva gor dol. Ne, veš kukaj? Recimo, Simona ima nevarjetno velik dinarčko že, ne? Simona ima toliko dinarčko, ima dobra, da je foter prišel na štrudl, recimo, ne? Fotero, veš koliko si ti? Meni se ti, da imaš ti okoli dva let, že. Ne, dve let še nisem. Kje bom dve lete, kaj zdajma? Malo manj ga serno. Malo puš tudi, da jaz ti meni poslal... 12 euro žulc dinarčko, jebem ti sunce, pa ti mene lahko kupa že. E, kdaj si ti... Uro sedem jurjev, ne? Kdaj si ti meni tole dal, kaj je? Se veš, kdaj si tole poslal. Kamero. Ja, glik en let bo zdala. Ne. Več kot en let. Ja, doh. Več kot en let. Ča bo dela... Tehlavnič. Več kot en let. A? Ne. Bo zdela, mami pogledala. Mami, prosim. Daj, a je bilo v dec... Ni bilo v... Meni si je bilo okoli decembra kamera. Ne vem, te pogledala, bo mami to strogo... Evo ti deš. Bo mami pogledala, da je to bilo. Mami bo strokovno dala tole učvrla, koliko caj te foter že na sceni. V glavne foter je na sceni in foter je dober. Ma kurec sem dal, jaz sem zem kut streamer, da vam kar en let pa pol, evo. Zem drag streamer sem jaz, tako da vam je kar jasno. Sam se pa trudim, ker je pa tudi en tak večkom plusok, ne. Ne, enostavno ne vem več, kva bi streamal, zato pa potem še tele Eurotrack, še se ima lup tkola, da me kar pričo kam. Ne. Ne igra več, pač folk hoče eni igrce imeti. Eni hoče ARP imeti, eni hoče imeti Fortnite, eni hoče imeti... Ja, je, lej, men ARP ni noben problem igrati. Ne, pa veš, kaj bi lahko ti igrati? Sam nijem mene, ne, kva, tam na ARP-i prijeli. Ne, gledal se bi. A se zalatavajo vate, ali te streljajo, ali tam neki cedere, ki bo dali, ali te kar sklofa neki, ali... Veš, kaj bi Fonter? Nijem mene. Da pove. Valorant bi probil ti? Valorant ne bom. Valorant je za otroke. Ne boš valorant. A veš, kaj je za otroke, Nen? Kva? Fortnite je za otroke. Fortnite je v redu. Kva, da ne valorant je pa kaj neki čiru lečalo, tam je ne žogice, tam nadiš eno žogico. Pa kar tam nekaj. Ne. Ne, pa Fortnite pa kaj neki bildaš. Rol. Da ne. Fortnite je bolj otroče igrca za mene. Ne, ne boš. Valorant je brez zveze. No, evo, ta je povedal. Gal ti je lepo povedal. Evo, jaz sem pa foten izrihtil položenco. Spet, to ne res je. Warzone, Mid Channel Warzone je čist preveč hekarje gor. Tuk hekarje je gor, da je kot rekel. Ja, to je... To je preveč, to ne moram, pa to ni. A veš, kaj enkrat začneš, lej, da vam čist realno popravit spojem. Kaj enkrat začneš Tarkov igrat, ti nobena druga streljačina ni več všeč. Ker si toliko navajen na tisto realistiko, pa tisto zadeva, zastopaš, da ni, ne. A veš, men, da pol ure v enega streljaš, pa kar nač mu niče, on to še kar leta ki okoli. To ni, ne. To si zihr hotel, če jaz Tarkov. A veš, pa Tarkov, če dobiš v Kembel, patron je hotel, a dio se vzvrnil kot reka, zastop, ne. A veš, zato Warzone žel ne pije vode pri fotel, ne. Jebo, ti si mislil, da so že tebe policaje, pa so tukaj enega drugega. Red or not, ko pa je to? To pa tukaj ne vem, kaj je. Pizda, mami, to treba malo zapisovat, bom jaz malo preveril tola. Da jaz malo, pizda, nije, kakšne bo zanimivo. Kamo fotor strateške igrce, si imel kdaj rad? Miha, ne, se igram roleplay, sam se pravim, nije mene fotor, če gre roleplayat, hoče, da je ena zgodba. Da je ena zgodba in je parkat zdaj, mislim, zdaj, na zadnje, ki sem, je bila zgodba bolj
bolj pofel, ne, in ni, ne, mi je dolgcet mi je, veš, da se tam vozim z avta gor pa dol, pa gor pa dol, pa po ene dva ustreliš v mest, pa spet gor pa dol, ni, ne, to mora nekaj biti, nekaj se mora dogajati, kaj na pet mora biti, veš, ali pa na šest. Bom jaz malo kontakt z enim postavljal, pa mogoče naredim eno roleplay sceno potem. Ja, sam foter je pa tudi, da ne gre na vsak roleplay server. Rač! Da te spravim na server, brez da boš white listo naredil. Ne, foter ne gre kar na vsak server. Boš na tak server šel, pa tudi jaz uro. Slo Future RP sem že doskrat bil, Miha. Velikrat sem že bil na Future gor. Bota? Kaj? Kaj bo, on ga ne bi šel na njo server, če se jaz zmenim. Ne, kje ne grem, me ne zanima, hvala lepa za povabila, zato, ker pa sem se tako odločil in mi nide. Snem, da ti on. On zaradi mene, če ima, ne vem. Ja, pa on ti lahko. Zlate rožice, da mi pade z neba, to me ne zanima. Ne. Pač, ti server ma ljušeš, ne. Tam kar pobrej spojel. Zakaj? Ajmo. Zato, ker so sami, kako bi te rekel, gospod, pet let stare froci tam. Ne, niso. Ja, no, zato. Kjer server zdaj misliš? Ja, ne vem, jaz mislim, da izga, kaj ti misliš. Kako je? Lahko pa, da sem se zmodil. Ne, da bom javno govoril, zdoril. Da bom anti reklame delal za benga. Jaz streamer. Slow Future RP. Ne. Jaz sem streamer, ja. Nisem vloger. Nisem streamer, ali sem? Kva zdaj, ja sem streamer? Ni streamer. Ta server, kot jaz govorim, je od tebe god strelske so... Jebem ti. Loksi, strelske so men zakon, igrce sam. Se pravimo, odkar sem jaz, Tarko, začel igrati, mene ne spraviš v drugo strelsko igrico več igrati, ker... Lej, da vam direkt povem. Jaz imam rad realistične igre. Torej, ti zdaj čim bolj realističen, a zastopaš čim bolj kukaj v lajku, ne? Ne, da mene zombi tam nekaj... To pa meni na vode napije. Zombi pa tam nekaj... Da švigajo neke strele, pa neke kugljice se delajo, pa primaš kuro za noge, pa ušfrčal tam po cel map. To pri meni ne pije vodo. Jaz sem probil marske, ampak ne gre. Realistična, survival igre, to je za foto, to, veš. Jaz sem ne mehan bolj... Gaz, daj malo, da te... Vsega tišim do konca. Jaz sem le mečkam bolj tisto alta šule, a veš, pa imam rad bolj realistične. Avte imam tudi zelo rad. Avte imam zelo rad, recimo, kakšni, rally, motorje, sam sem, za motorje sem pa invalid, ne, to je tist problem, a veš. Joo, sem res. Za koga sem 200 evrov kazni dobil, če piš, da ima ito bila 97. Alo, jaz sem to dobil. Prokleti prasci pulcajske, to se zanalaš se tako naredi. E, foter, a veš, kaj mi pa lahko igra? Ve. Ta nov moto GP? Ne, Denis, ne boš govoril. Potr. Go, GP, ne, GP. GP bi jaz igral, sam nas bi mogel biti več, a veš. Ne. To nas bi mogel več biti, nazadnje sem ga igral proti Roku, pizda. Pa me tako pustalo, zastopaš, da nisem imel ne za burek, če bil za burek, bi bilo šel lik. Kaj pa formulo? Formulo, pizda, formula bi bila cool. Ampak veš, kaj je spet... Larčika, hvala, tako ja, like pa share pa to, dejmo, ej. Formula, jaz imam eno formulo, sem ne vem kjero. Jaz imam, tista 93. In te pa mora bila... Mujcek se je pridružil. Je, Mujcek, kak smo, je v redu? Halo, Mujcek, halo, Mujcek, se slišimo? Test, radio dela. No, tako. Evo ga, Mujce, čukaj! No, fino. Imamo enega novega člana. Kaj to nekaj rumena? Gač, Foter, kako ti gre po levi strani? Zelo slabo, da te pojeme. Ene parkat sem že orang pizdarijo naredil.
Ja, veš, kako je zafuknil. In še nisem z glavo prstvari, a zastopiš, ker zdaj mene ne brže ne. Ker imam skos občutek, da jaz ne dam več tist, kar sem včasih dal iz seba, veš. Včasih nisem več tist streamer, kar sem bil, a zastopiš. To imam... A nisi, ne, že kujci. Sam seb grem že na kurac, da vam popraviti spojem, kar se tega sve. Ne, res, jebem ti in to mene, a veš, kad se prav za nazaj spolnam pizda, pa sam GTA špilo pa tist, pa smo se režali. Kaj rekel? Pa veš, kaj smo igrali? Pa igrali smo GTA, igrali smo Among Us. Vse živo, brez stresa je bila, veš, nisem pa... Potrdej gremo jutr GTA Online. Aha, GTA Online. Pister, ja moram pogledati, če ga imam, drugač ga moram dol z downloadem. Če je, če gremo rejse, rejse, ja, to bi bilo super. Rejse, a veš, kuka pizda včas, ko sem vas pustcav, nekaj niste imeli za burek, razen če ste golfalne. Ene par vas je golfalne, ste bili zmeri prvi. Jaz sem nikoli, jaz sem imel kasno. Tipo, ti bil ta prvi, ne? Jaz sem golfal. Tebe je zajbalo, kuka smo šli s helikopterja, pa z avioni z dimen cvilj začel. Ja. To ja. Ne, res... enostavno nima foter več idej, kva bi spalamudil jaz. Pa, kaj bi, dej, gde manjka tudi kak Fall Guys, da se malo zajbavamo, ko foter zmiduje. Ne, Fall Guys nočejo gledat, fanti in dekleta, ne. No, Fall Guys, ne, moj petel di... A veš, pri 4000 subscriberih, oziroma že 400 skor, ne. Še par jih manjka. Verjem, da... Da ima sam 10 gledalcev. Vem. A ti nekaj povem, zakaj... Se ta zdi poj butas, no? Mislim, ne butas, pizda, kako bi jaz zdaj to pobijel lepo, da ne bi me drugi po zobeh lečil. Veš? PUBG, ja, Tilen, bravo, PUBG je tudi dobra streljačina. Ampak je spet problem. Je spet problem, spet... PUBG je zdaj zaston. Daj ga, kurca, hodi. Daj ga, kuk te je silo, kuk, zdaj sem pa to jaz miru voter. Prokleban skulukar, hudičoj. Pa to ne moraš vrjeti, skor me je obul. Potar, veš, kaj ti jaz povem, kaj se zdaj dogaja? Ja, povej, no daj boš pa ti povejel. Kaj ti jaz, da ti ne diš, češ en ten, naprimer, okej. Ajde, čez en ten. Da diš stream? Ja. Pa to ne diš na soboto, rečemo, kuk dolg bi lahko streamo ti. Ja, ne vem, koliko je, se pravi, pa menjka pade pod 10 gledalcev foter, ugasne stik. No, rečemo 12 ur. Ne. In na koncu rečeš, žrebanje za nagrado, pač, neki poklonš. To se ti bo folka nabral, suskaj... Ne, sam namaram pa tizga folka, ne, pa, čak, da takoj račim. Za nagrade, ja, to je. Da takoj račim, da mi pride sam zato, ka foter bo neki podaril. Ja, tako je, evo. Koruza dala bo, kaj na cilj prijem. A veš, ne pojma na hod hmen, a veš, če sem sam zaradi nagrade prišel, daj me ti osebno, ma pokliš zdaj fotera maloh, kaj se pošleš pizda, tala monitor, ma ga razmel pa bo. A veš, ne me pa hodat na stream za sam takrat, kad so nagrade, kaj tu pa? Isme tist pred mano, ti imaš 10. Ne? A jaz, ko Uroš, po 4 me gledajo. Pa dobro, le. Grounded pa Green Hell se že nalagata. Bote ne upi, bomo tebi mi zrihtali. A veš, tako da... ne razmišljam, da bi šel jaz, kako bi se rekel, v YouTube penzion, ali kako se temu reče, če nehaš z YouTube? YouTube penzion bi šel ti. A, v penzion. Pač gremo v penzion, penzič, da bi bil lepo. Jaz sem na YouTube sem se upokojil. A? A misliš, da ne? Ne. Jaz sem šel drugam. Jaz sem se na YouTube upokojil. Je, daj pere za Uroša, ma dajte pere, hvala čet, pizdarija, kraljica. Ne, se je chill stream, ne, se je, zato pa hop cvrtemo, zato se pa daj pogovarjamo, ne, se pogovarjamo se, ne. A veš? Da mi date kakšno idejo, a veš? Vi mene gledate, ne? Vi morate mene reči, kak hočete od mene imeti. Zastavno, moram vam jaz zdaj nekaj
A zdaj stopaš, ne? Ja, jaz sem hotel, jaz sem rekel, Tarkov, to bo bomba, to bo folk bo gledal, to se bomo režal. Joj, zanj smo, pizda, škoda, ker nisem streamal. Solze so tekle v potokih, res je. Pa ne bom povedal, zakaj, zanelaš? To je bilo... Aj, spet sem tudi klik. A ne, Uroš, ja vem, ti smo ga srali. Ja, pa potr, kaj pa takrat, ko sem jaz tisto, ko smo tudi Eurotrack vozili, je tudi pokal, smo se tudi... O, tisto, da pa glih takrat, kurba, ne streamam, ne? O, smo, takrat smo po moje pa vsi pocrkali od smeha. Ne, Andraš, ne boš govoril, vsi imajo več gledalcev, kaj potr. Potr je najboljši streamer, truce, pa tudi le. Ne. Ne, jaz se trujem, za mes hočem čim bolj, a zastopaš, da je čim bolj folku všeč. Problem je, ker, naprimer, men je drugačen stil všeč, jaz sem rekel, le, tole le, Eurotrack je uredi, Tarkov mi je uredi. Eurotrack je uredi, ker se narežemo, ker se naslo. Tarkov mi je tudi uredi, ko ga streamaš. Pa Tarkov mu je tako, ne? Tarkov je tako, da jaz, ko Tarkov streamam, jaz moram biti z glavo pri Tarkovu, ne. Takrat četa ne moram ne brati, ne gledati, ker vojna slišiš in dobiš šus v glavo. Pa edina igrca pa... Bodi gamer, kje se legenda je? Ne? Evo Fortnite, zdaj ti edino igrca, ko si jo streamal, pa mi ni bilo všeč, če je bila pa Fortnite. Fortnite imam pa... Ni mi Fortnite. Nikoli ga nisem imel rad. A ja, ti ni bila všeč Fortnite, a ja, sem mislil, da te to všeč. Ne, Fortnite mi ni pač. To ne boš, prvi. Ne. Probo si ga, ali... Ja, Andraš, a veš, to so pa pol... Kako bi se rekel, Andraš? Pa imaš pa folk. To je pa tak, kaj je folk kupil praktično, a veš, kad lahko Andraš, zdaj ti verjetem, kad isto ko YouTube pa to ne veš, ampak jaz lahko recimo kupim. Ljudi, ki se bojo subscribali na mene. Kaj lahko kupiš ti? Komod, jaz lahko kupam dela, da imam juter, imam 1 milijon folka. 1 milijon folka, ni problem. Sam, taki te nojo gledal. Valjda, Indic, kva te iz Indije te ogledal, ka pojma nima, kva govoriš. A veš, tako da tist, ki da pa te bote, da kaže, da ga 100, 200, 300 folka gleda, to je meni butas. To je, a veš, ful odspod kaže, koliko folka ga gleda, a v četu dva, veš, to, a veš, ne, a veš, in to ni, ne, to je brez zvezde. Jaz sem, to mogoče kakšega mladega lahko nategneš, mene ne možeš tako, ne. A ti jaz pravim, kak sem jaz na YouTube izkušal. Jaz sem streamal na YouTube, kaj nekaj je začel, gor gledam. Kar začel je gor leteti tisti... Ja, en te bota noti, fuck. Pa sem rekel, tole ni realno, sem kaj rekel, ok, lepo, hvala za tole. Ja, seveda, ampak to je brez vizu. To je škoda tarja, ne? Stanim sem ogasno, sem rekel, le, hvala lepa, ga ne smeni. Ne, Larčin, kar... Ha, kar ga nasere. Potr imaš, so še uredi jabke? No, tako, Andraš, ja. Potr, uredi jabke, ali si že kako obtovčil? Ne, nis. Čaki. Uf, ne bremzat zdaj, lej, bili smo. 50 km imaš, ja. Ja, Andraš, se pravi, malja stvari, ka bi... Vem, Larče, ja. Kada je hec. Ka bi za vse bilo, ne. Kje sem, lej, igrce v čas, jo. Jaz hočem, da me vse 4000 naenkrat gleda, zastopš, da bi rekel, pizda. A je, sad to ni. Veš, kaj foto bi lahko naredil, nostalgijo s tem, pa tiste stare igrce, ko smo jih mi igrali. Aaaa, lez igral! A veš kaj, na primer GTA 2... Zaradi nagrad, ne? Lenzi, dajmo Lenzi nekaj podariti, pizdarija, da bomo... Da, to nekaj dobo je. Ote, bomo sem idejo, zato je stream mogoče. Stare igrce. Stare igrce. Pa to na dela, to na Commodore dela, 286, 386, ne na tem mašine. Lux Ski Jump. Lux Ski Jump, pa se spomnoš to star. Turunur, pa si skočil. Turunur. Pa ful. Pa geta dvojka, a?
ko si jo gledal iz... Brava postaja rahlo živčen, ker se ne upošteva pravil. Geta, dvojka, pa ne vem kaj. Čak, samo moment. Ja sem je napisal, evo, reconnect za seks, zdaj ona reconnecto, zdaj pa se spet slišal. Vmes je disconnectal OBS, tako da nisem jaz nič kriv. V termer, ki... Koga? Ja, da ne bomo zadela, tukaj bomo mogla levo dolje malo pomoči. Farmi, a se slišimo zdaj? Ja. Ne. Zglodavci. Zdaj bo tiho malo, no. Zglodavci, če se slišimo. Šulca, a sem zdaj nazaj, sem naprej. V glavnem. Dobre, hvala lepa. Uroš, a sva na vezi? Zakvaj se živčen, kuhaj bo. Uroš? Uroš? Zdaj ste pa mjutu. A, ima že kakšen telefon, ali pa kaj. Dobar, nima veze. Kje smo ostali? Ne, Žuki, ni treba resetirati stream. Veš kaj je, kle, sem je javil, da je v OBS se diskonektal, pa se pa zdaj se je konektal nazaj. Pote retro igrce, take stare igrce, da je malo pokazal. Ne, ampak to je zanimiv, tiste stare igrce, pizda. Wolfenstein. Super Mario, Wolfenstein, ta starega bi lahko streamal. Sam ni to na dela več na takih kompih. Dela. Pa do to grafiko gleda tista kocka stoje. Ja, da vidimo, kak smo včas mi igrce igrali. O, kamado, to ben mu ne odzanimljivo. To vsak rekel, leka foter, igrate Roblox. Če folk obuzuje Roblox, bo imel... A, evo, kazen. No, Uroš, povej zdaj. Za nagrado ni... Lenzi, nič ni bolj za nagrado. Ja, jaz sem jo fasil. Kaj so jaz na premida pisu? Aha, čakajte, posluš, tiho! Uroša imamo zdaj na liniji. Uroš, prosim, še enkrat. Kaj so jaz na premida pisu? Zakaj je Uroš pisal pravila za EDS, no? Prosim, te pa, odgovorite na vprašanje. Tukaj noter sprašujem v četu. No, čet. No? Ja ne, Uro sam sprašuje, zakva je pravila napisal. Ne znam ben odgovoriti, zakva so pravila. Pravila so zato, da se kršijo. Oj, ben, baraba, he. A si ga slišal? Barabina. Da nav še odletel, va. Ulano, čak, pusti. Dej smo mi prstali, gledaj, pri parkirane, da la bo Ulano utrhal verjeten. Dej, parkirane, ker jaz ne imam, jaz bom kaj to šel na... Čakaj, jaz motam. Jaz bom dal pa telem kolegi, da bo parkiral. Ne, doj za parkiraj, pizdo, zdece z mama, jebem ti, boš parkiral? Ne. Ne, boš, le, jaz sem parkiral in to iz prve. Ti si iz prve, ja. Ti imaš malo bolj. In to odlično sem parkiral. Ti imaš ono, kaj je že. Jaz imam mod, park moda imam. Zato, da se jih upošteva porka dušče, je napisal Šulc. Ne? No, tako, a ste videli? Pravila so zato, da se... A ste videli, kako sem parkiral, jebem ti? No, a gremo zdaj pele tole naprej, a gremo rally, ali gremo, pa gremo, dej. To je donsi... Če ti rekel, da bi rally igral? Donsi je tala stream, ne, kako je že? Chill stream, ali mild stream, ali mild stream. Tako, pravile treba spuštvati, ne? Aha, koruza prav, da je pa reli, da je pa konc, ne? Čak, da vidim, če spoh jaz to znam zalaufati reli, čak. Čak, bomo dala probal. Nač ne obljubam, da bodo... Če ga spoh imam, je vem ti. Ha? Maš. A imam, misliš, ne vem. Maš, da. Čaki. Se vidim, jaz da imaš. FIFA, je to to? Ne. Unable to sync. Ne, prav nekaj, da ne more unable, nekaj, ne vem kva, da me svap. Pa se navjero, foter. Prav, da bo svap, ne.
Pizderijo si v špilu, kaj si naredil? Ne bomo ratali. Komu? Kom je slabo ratal? Tep? Ha! Čez cel ekran imam zdaj, zajebil sem. Tole se pa to, verjetno se tako čudem tole vse skapit, ha? Daj nekaj, veš kako je. Ja, daj mora naložati, daj bo... zdaj to, zdaj vidite, kako jaz vidim, ne? Kaj je tak ekran velik, ne? Kako podolgem. Sam je drugač dober takole videti, veš? Ne? Vse je fajn, tam pol avto vidimo, vse je fajn. Vse bo čaki, no, settings. Moram resolucija. Veš, kaj prej sem jaz to sam špilal in sem dal na resolucijo, ne vem, kjero že, ne. Največjo. In sem grafiko nažgal jaz, ne, to je vredno. Display, ja. Sem dal na 3800, ne, na mesto tola, ne. Pa moram dati Windows, ne. Ja, pa enter. Confirm, pa je. Evo, dela pa vidite vse, ne? Ja, što je bil ta problem, ne? To so razni taki problemi s težavami, ne? Čak, da pa kako to vozite? Ja, lej, to se neš mogo pa sam odločiti. Čak, VRC mode. Čak, idemo eno, ne, so si... Quick play, quick play. Tole, a? Special. Monte Carlo, demo Hrvaška je nejača, Hrvatar je zakon, ne? Tole, po sonce, čisto. Zdaj, če me razbuo avto, jaz si... Kaj se rekel? Evo ga, tole, mremo. Kva pa ne vzamem za enega hodiča? To! Subaru. Ni Subaru, ja. Ko ni vrc, nima Subaru? Ne, Forda. Ford Focus, ne. Ramota. Dej, zdaj, tako smo sumir, no. Joj. Dela pa bo. Dela pa bo šefica z... Hyundai i20. Čak se bo, sam to je tele, sam da sproban, če sploh volan dela. Pa bo pa... O, do, dober je. A če... Deva, jebem ti. Pelan k štiri. Jebem ti. Dobar je. To vidiš, da ti utrgam to v non, jebem ti zrok. U bolenco uraš, dela se pa drž, jebem ti suce. Dela. U mater klem je u pomulan utrgao. Ne morate vidjeti da... Dela pa četa ne moram brati. Evo, jebem ti u špr... Ej, pozabil sem, kje imam ročno. Se ne rabam ročne. Jebe, a si jim sem se že navadil. Dala v pepizdarje. Urka, tu. Dobar je, živ sem, še sem živ. Ko pa je to? Meni se ti, da me je glikar guma utrhal, ka neki čuden. Neki čuden me zanaša. Šla je spred nos. Ško je zajeben voze tole, to. Sam ga peglam, veš, ga peglam, ko budala je. Don't cut long. Jebem ti por tega, prokleta šalterga, hodičo. Za ta prva čas, vidi to, kva sem se napihval, je. Kva to? Franjo je bil ta prvi, kva pa jaz? Zadnji. Kva? Mene sploh ni. Mene sploh ni. Vse poka, kaj svina tam nazad. Tebe ste rekel, bro. Diskvalifikacijo, fotra se fuknel ven. Ja, lej. Štire korde v Evropi spodero. Čaj, boš dela videl. Viš, koja noga me zaštekala, jaz sem nekaj pa pegel. Je noga je zaštekala, je rekel. O, me boli. Krč.
Uf. Čaki, še enkrat, gremo še enkrat. Kjer avto ste rekla I-20, ne? Še enkrat Hrvata reče, Hrvaška me je všeč, pa je Hrvaška. Tola, še enkrat, tola čist, to je čist začetna I-20. I-20, a te jajca? Zile, kje skrale? I-21. Čak, ta I-20. Te I-20, ajmo. A te je zelenga. Tega le? Zelenga. A to I-20. Ajde. Kurva me je krč. Tuk sem na hasti išel, da sem si noho utrgal. Brabe smi. O, jutri bom boniško, če nam korone fasal, bom pa se noho zlomil, dekle. Konfirm. Sem veš, kaj je fajn, če boš boniško imel, boš lahko stream. Dala pa hremo v klanc. Gleda pa medenično dno, ali kaj, kaj me voli. Ja, mami se mora masirati. Nekaj, kle moraš pa gas, klopka, brinca, moraš gor pa zaviti pa. A veš, to je pa rejli, veš, to je pa drugače dobro, ne, sem to je, na rad gledate, ne. To je adrenalin. Tu. Ne pa gledaj, kako fotar pa je. Gledaj pa, don't cut, je rekel. Gledaj pa konc heca, pizdarja. Daj že proklet, mlinček, hudičo. Dala ga pa potr pegla. Pa mirkaj! Pazi. Uroš, še živ. Ne. Tipa, če je volan, ne vem, kako je prav, kurba, če ima, zakvaj to krivo zdaj pele? Zdaj moram volan tako držati, ker sem zgledal se otrgal. V mater nekaj šanta tola vse skup. Čak, sam držite se, ne? Se bo. Mi smo že pomalo vsi mrtvo, ne bi bile. Igre ne slište. Kako me ne poveste, da igre ne slište? Okay, ja, tudi pa zdaj tudi jaz. A ja, tudi zdaj dela pojo, jaz se dela klikam, da. To, ker imam... Se mogoče bolj, da niste igre slišali, ker to je bilo dala dobro. Čaki se bom, vem. Kole, zdaj bote pa to mogli slišati. Čaki, pazi, to je bil še ne začet. Zdaj se počuje. Čak, sem jaz tukaj zbol, zdaj tala jajc, zdaj sam še niko zvi. Pa ja, zdaj bo šlo še bolj. Čak, gremo še enkrat od začetka, da te je slišal. Ja, še kar resetjeri, dej. Resetjeri. Vzdelo se bo dolšče, tola. Kva sem jaz, Britanc, ali kva sem, ne vem, češke vrežno. Britanci po Hrvaškem bolj tako. Sam za kva je en bunan utrhal. A veš, mor sklopka, vse moč potiskati. Samo gre tala pizda I-20 je od hudiča. Zadnji konc je odnesel, dober. Se ga je skurovno, škurva. Oz! Kuš! Tola pa ne več ven zlezu. Ha? Jebem, ti tola sem pa zaprešal jaz. Adio, foter. Adio, vsi no to. Zaletel točko. Uro še me čez okar... Jebem. Čez okar me ga zapehla. Dobar je, ča, restart. Slavetele. Tola me pa všeč na to.
One. Je na letu na skalo, kako bi bil. Kam? Jaz sem že v buču. Zakaj mi volan? Tak, tak, čenka, to je bilo zdaj le. Nisem bil pripravljen. Mrliš, kao sem bi videl. Tu, pazi. We're off. And left 4, don't cut. Ajde, če pa zares, če pa konc heze. And right 4, keep into left 5, don't cut. Into right 5, short, don't cut. Into left 6, don't cut. Nemo, vinko, sve dela pa sam. Into left 6, 150. Dobar, dobar, sam odbijač, sam odbijač. Gdjem ti. Samo odbijač je odnesel. Rahlo odnečem polju, ampak to se da še se not prinesti. Če ga dela brez napake, pulem! Let's go again. Let's go again, Eriko. Right 4, medium, 300. To so začetne težave. Ne veš, kako je zajeban, kaj imam ta volan, kurba, kaj te kontra. Kaj sem dal na nerealistiko. Nerealno tole sem dal moč, kurba. Ma hoče utrgati. Gela, gela v pizdelija. Sam držte se. Odzad ste par pet. Gremo na burek v Ljubljano. Ja se. Ne moram se nazaj ugreti, što to je. Zagreš čez planine. Jebe. Dobar. Verjetno mi je dala... O, se me boli. Kjer sem bil? Franjo, spet ta prv. Mene spet mi je kjer. Ti si bil spet. Zakaj mene ni? Ne, ti skoraj pocijeno se. Žuki, a si to videl, gleda? Kdo se gre s fotram pelat? Ne vem, če še stupim po moje. Gremo na štrud, glej. Simoni, a gremo še enkrat isto? A gremo v Italijo, mole. Dokar cajt, ne, dokar cajt nismo ta prvi, bomo to ladali. 3, 2, 1, let's go. Dej, gremo na to po burek. Ajde, na burek. Gdem jaz spjelov. Gdje gremo? Predstavni si, da su policajeni tam. Ok, kop se že obud. Gdje se dejam pa pihlo, da bo... A, perfekt, da star. To sem prej igral, da ne znam pjelet. Policaj su za tamo sam pijet. Lej, se zim. Policaj že davne ne boje. Madonna, dobro je, dobro je, odpijat sam. Še zmer imamo prednost. Junction, wall in 150. Narrows, right 4, tightens, into left 3. Delega pa pihla. Čisto grvino zdaj. Dela v počo. Tukaj je hujec ta. Tukaj policaji ne morajo. Tukaj je hujec. Oh, fuck, ne! Ne me jebat, kam dober si. Ne, pobogo si nas, bravo. Ne, ne, stigma, tako da je malo drsi vzat, ne, ali spok je trgali. Če sam malo spok je super. Right 6, Titans 4, short 30. Left 4, don't cut long. Jebe, se bi chat bral zdaj, le, veš? Sam je težko. Ne more chata, brat. Težko, ja. Pazi! Burek, danes ne. Ne bomo šli na burek. A sem bil ta prvi? Gremo v mrtvašen, to po moje. Pazi, Franja spet tako, pa kje sem jaz, pizdarja? 1.37 si imel ti... Wow, 1.7, kupo lahko z 1.7, pet dol. Skroli, pa šli do kjeti. Od mene spohljujem, ti jaz sem mislil, da sem bil konec. Ti si imel 1.37, saj tlega. Vark? Pa zelo 8 furajo oni. Kako lahko je na 8, pizda? Ja, ne vem. Ne, če to pa bom pa poprobil, ma moramo pa imeti tudi ena, saj 1.10. 1.10 imamo to. Ha? Ja, problem le, vsaka nesreča, ko je nadeš, ti da nek penalti, ne? Zdaj, pa...
two, one, off we go! And left four, don't cut. Zdaj sem bil na dobri, ajmo. Ja, gdje mamo to, gdje pa mamo? To right 5 short don't cut into left 8 please the cash and now medium into left 6 150 yeah, nine, awesome. Push it out to left wrong track yeah but tackle yeah tora da bo tako na začetku ti je dao ne a veš ko je ja sam se spomnu ko je problem ne čaki ja sam, bomo isto hrvaško vse isto samo auto mi je zamenil bom ja sam alte šule dao yeah. Ali te šule, da ne boš videl, pa bo hvala te dal. Lanča, delta, integrali te stara. Kroacija. Spet to, te začetniško, kaj itak pojma nimam. Lanča, delta. Čaki, kako to prezim? Audi je tu dober. Lanča delta. Lanča delta, to je pun še ta stara lanca, ja, to vas. Zdaj pa glej, kaj je to, zdaj pa ja, zdaj pa boš videl. Potr, kukaj se moramo znati prepasati, ne trikrat. Zdaj se prvešte v orah. Ali pa če imam zašvasan tiste železne, te zašvasamo, bomo pa s fleksrce odbil, če bomo prišli do... Do cilja, sploh, ja. To je pa foto, če mi je vreli, lej. Lanča, delta, to zdaj. Pazi. 3, 2, 1, go! And left 4, don't cut, opens. Viško, lančika. And right 4, keep into left 5, don't cut. Zdravimo. Into right 5, short, don't cut. Into left 6, don't cut. Into right 5, medium, into left 6, 150. Okay, let's carry on. Let's carry on, Eriku. Bravo, smo že. Tiko, dobro se, to ni nič, to je sam dala bacikl mehan zakrivel. Caution, narrows, keep left. Bam, jajca, hodičo, 8 sekund. Dobar, imamo to, 8 sekund ni nič, to je glih. To je dala pa kaj ne. Zdaj ne bo pa več. Danes burek sploh ne. Ej, kaj pa če bi šli na kaj, čak, kaj ima fotorat? Moramo ga... Fotel ima rad... Kaj? Goleš? Gremo na goleš? Gija, a ti... Ti res misliš, da jaz nisem dobro? Fotel, kaj bi ti jedo rad? Ja ni bo, ne, zdaj sem se hecil, zdaj pa gremo čizares, ha? Gremo na kebab? Gremo na kebab, sam če gremo na kebab, bomo v Turčijo, bomo na Hrvaškem, ne moraš na kebab jeti. Ne? Zgo ne moraš na Hrvačkem na kebab. V Hankar je. Ne, čak. Karjera. Dej gremo na burek, res, na burek gremo na Hrvačkem. Gremo na Hrvačk na burek. Ja. Torej, Hrvačka na burek. Za burek rabimo, ajde to, dobro, ajde. Sam pa moramo vzeti. Sam pa moramo res nek dobro... Čak, kva vzamem? Za burek rabimo en oran kot dober avto. Pa če bi Forda, ne? Te pehalca, ne? Ne, škodo. Hyundai. Kva vzamem? Škodo, ne. Ha? Eno škodičko. Ne, gremo škodo, no. Če ni Subaru, ja gremo škodo, ajmo. Gremo škodo, ej. Škoda je nisko. Burek iz Hrvava. Na hrvaški burek gremo, mami, no ti da zastav što. Ajde, deba. Ne, pazi. Ne, gremo škoda, ne, da ne upoj, a veš, ne. Z golfom bi poj rekorde podiral, pa poj ne ben mohu me dohtjeti, pa to, pa poj bi igrat se brisal, pa, a veš. Pa no na hrvaški necnej burek, le. Ne, gremo na hrvaški burek, žujo, to bo dobro. A ste? 5, 4, 3, 2, 1. Let's go, and left 4, don't cut, opens. Evo, burek. Burek, here we come. And right 4, keep into left 5, don't cut. Na posled drži tala škoda, vidim. Right 5, don't cut, burek vstaja. Burek se je. Zanašajo, Fedri, jebem ti ur... Uroš, a se te rekel, se prveš, ne da se... Ne moram. Čako, Rikvrc. Jebem.
sem zdaj malo nasjetil, tako da bomo naborili. Ne vem, verjete, nam bo prišli tudi tu tank štele, ne? Že se doma je... Dale, ure, ki dobro. Suzi, a dej motivi... Kaj pa če bi motiviral fotra, kam bi šli? Čak, se bom... Ne, kola se. Ne, čak, bom pelil na burek. Kako fotra najraj? Gremo na burek. Burek imaš rad. Pa ne tak počas. Burek gremo, če se, se modi, če preko bolanco, ajde. Pa burek pelaš na pol, pogovoritva, pijaz. Right 4, medium 300. Pa zvijaš okolico mal. Nastavili si ta suzi, pijaš na porotnišanco. Caution, right 3, big cut to junction. Vam lider se jebem ti. Vam lider še hudka, Sander Vaso. Da bo ne po avtu rodilo, jaz ne znam tole ven spraviti. Samo da se. Right 4, narrows and right 4. Jebemo, man. A že ven kuha? Into left 5, caution, 30. Ja, glavca že ven. Jebem, kisici. Right 6, titans 4, short 30. Mami, sadar se, jebem, ti suci. Left 4, don't cut, long. Dobre, dobre. Right 4, into left right 6, short. Pa se gre za mami, takrat pa foter pile. Pel, pel, foter, lej, tu gre neki krven, uf. Te prv, se... ali lepo. Ja, si te prv. Ha? Ne vedi, jaz sem se smatral. Ja. Dej, foter, ajmo, gremo, gremo na ta prv mesto. A da se tuk ne drkal tole progo podvače, če da smo te prv. Kako je možno, da ti v eni minuti 12 tole odpojmaš? Ne, pa kle, lej, da te videli razliko, gremo to replay pogledat. Najprej, ker sem vas na burek pelil, po pa, ker sem mami v bolenco pelil. Ne? Ne. No, to smo šli vsi. Zato, ker smo nažgan kot trubente, lej. Na burek, a veš, na bit kot trske, lej. A boš govoril, da boš, o, je več, več. E? Dobar je. Že šlo. Gledaj, da boš mu rekvenc, op. Dobar. Gremo na burek. To kaj da gremo žurke res, kobar je na burek. Sem res izgledal, ko... Kam te vel pijane ti, lej. Ne, to je nekako se pijane, no. Le to. Gledaj, raz. Gledaj, kva je? A še vžge, vžge, ne, to še en pjer. Ja, gremo, še bo še bolj počas pjerov, gremo už, kola dole v kvan. Ne, to je bo zdaj, ko smo šli na burek, no zdaj bo pa pokazal, kaj pa fotar mat pjelo porodnišnjico, le. Zdaj, se bo točen vedel, daj bo rekva, voda mi je vtekla, le. Samo poslušaj. Ne dela. Da je rekla, voda mi je vtekla. Pazi. Samo mašino poslušaj. Dela, voda je vtekla. Čaki. Voda je vtekla, lej. A veš, ti pa na vseljeni, lej. Gremo, pogasi. Lej to, veš, zakaj voda vtekla, pa veš. Uhuhuhu, si jo. Nema, sam rin. Vjater voja, nema se banci, klele. Fota, kaj če bi šli na kako pico? Sveti to je. Žurker v bolence, le. E to, to gre, mater voja, vse pošek, cvilka lija. Jan živjo! Eš, kaj voda teče, pizda, takrat pa fotel je to.
Šulče. Gremo na pico. Ajde, pojmo na pico. Gremo žurke ali še v trezni? Na klanka marile. Še po meni reki slude, je treba spuncat. Kaj je bilo še čistist, na Iberture. Ja, kurva, kot da bi bil rezen. Za 180 nas bomo ni vdela, ne? Ne, dala, evo. Evo ga, o! Se bo rej. Za šalto pa gremo naprej. Ti kurez, da ti policaj ne lija mu nekaj. Ma mu. Ampak nabit kandijance, lej. Ujebe. Lej. Lej, ga lej, kuk je uvin kot velo ta. Ujebe, zato vse pokoslanži, kurva rije. Uroša smo pozabili v štari, se mi zdi, fliju avto. Se mi je zdi, da je zdi manjka. Ale to... Se je podaril, čate. Moram se mi izpati po sredi. Oka me. Ej, nekaj gremo nazaj še po Uroša, ne gremo še enkrat. Gremo nazaj po Uroša, no, poter. Ne, Potr, gremo po Uroša. Nekva smo stavkali avde. Potr, gremo po Uroša, no? Dobar smo bili. Gremo po Uroša, ne, zdaj, no? Čero po Uroša, pa pa gremo. Samo moramo drug avto zeti, tega smo stavkali do Amara, taj zdaj. Nekaj pa moram si delat. Dej, tam Uroš nas čaka, no, tam pred uštorijo smo ga pozabili. Vaja, si videla, kako to, pijanica voz. Pridemo Uroš pred tebe. Od tebe, no. Kaj je to ekstra? Čile. Tola. A gremo po Čile? Tola, varite, nam bo prišli do starije. Pa tele, bonus. Nekaš na ravno zbir. Kjera vzama, da imamo Porsche, pizdarje. Ali pa, kva vzama? Ja, neki tazga, da se vsi splačamo. To Porsche je samo za dva, ni za štir. Tala je pa, je naj družinska Toyota. No, da je pet gremo v družinsko.
Japonce smo, dobri. No, no, Japonce. To še nikoli nisem vozil, tako ne verjete, da bomo prišli prav delač. O, le, ce je ravna proga. Skor. Pač vsi smo na džan. Tam na, na začetki je en kap bovinkov, se pa je ravno. Ne, uro, skočno, ne. Uro, skočno, ne, da ne pozabimo. 4, 3, 2, 1, gremo. Samo dar se, ujebem. Že kraven. Smo na cestah, kje smo? Sadar se ne boš goro. Kjela se spomne bi bil vinku čas. Ej, Uroš, a vaš fjer zove. Ej, to će mi ringa. Jebem ti, kdo je kurac nastao tjela drvaka. Kdo je drvaka? Na sreci je s tebe. Kva je kjeri? Kva je to na rupa? Kva je to ta hvosta? Kva je? Ja smo se že kle vozila. Jela je bližnica, ne boš govor. Se pa je pa dobar, ja. Kva je? Evo, duma smo. Kva je? O, gospodin, ne vem. Ne, gledam. V glavnem Jelene, tole je bilo dobro dos. Gospod Vevac je doma žena. Zdaj din ura je že to, kdo fater za dan zaključil, ampak tola pijanska bi lahko še kdaj kaj odvozil, videl, da bo da je v redu tola. Bomo še, ja. Pizda, prav so zelo teče, da moš vrati. Ej, halo, ampak, parkiru se mi je glih pred ženi. Jaz sem tole imam tuk nastavljena za stop žmensko. Žena, živjo! Zdaj me bo pa nevrca tolkla doma pobajt. Zdaj bo pizderija. Tako da je res vam hvala, fridni bote, jutri se slišimo verjeten, če ne pa vidimo, če se ne slišimo, lahko pa oboje, bomo videli, kaj bo. Vevrco. Mi gremo pa še na MPR. Mi gremo še na MPR, mi pa spat lepo, pa pridni bit. No, lahko not. Čau, čau. Oh, shit. A ja, nisem. Kva si doš? Lahko noč. To je bilo pa carsko življenje. Vajde! Lahko noč.